še pozdravljeni v Narodni univerzitetni knjižnici, kjer smo se zbrali na posvetu Slikanica včeraj, danes, jutri, ki predstavlja enega sklepnih dogodkov razstave Srečajo v knjigah, Srečajo v slikanice. Pozdravljam vas seveda prav lepo tudi gospa ravnateljica Luka, ki se je žal ni mogla udeležiti. Sicer pa je razstava, ki poteka še dva dni, se pravi do 28. februarja, nastala v sodelovanju z Akademijo za oblikovno umetnost in oblikovanje in pa Ministrstvom za kulturo in se je spomnila 100. obletnice izida prve slovenske slikanice Martin Krpan z Vrha. V naslednjih nekaj urah se bomo z našimi gosti sprehodili po stoletni poti slikanice. Premislili bomo, kakšna knjiga pravzaprav je slikanica, kako vitalna je, kako v njej nastopajo motivi in elementi slovenske kulturne dediščine in kaj se pravzaprav na podlagi vseh teh premislekov da reči o njenem prihodnem razvoju. Na samem začetku naj tudi povem, da se žal naši dve gosti, Maja Verdovnik iz Pedagoške fakultete v Reki in pa Korina Jerkin iz Pedagoške fakultete v Zagrebu, dogodka žal nista uspeli udeležiti zaradi neprijaznih vremenskih razmer in razmer na cesti, no, sicer pa smo tule kar v polni zasedbi. Za uvod v naš posvet pa k mikrofonu oziroma v ospredje najprej vabim Anjo Apih, Gajo Šigel, Nino Petrič in Damano Kumprej, študentke logopedije in surdopedagogike na Pedagoški fakulteti v Ljubljani, ki nam bodo prebrali odlomek iz prve slovenske slikanice, branje pa bodo pospremljene tudi s slovenskim znakovnim jezikom. No, ker pa govorimo o slikanici, katere neločljivi del je seveda tudi likovna plat, vas vabim, da si na projektorju ogledamo še ilustracije Kinka Smrekarja, ki jih je za to priložnost prijazno prispevala Mladinska knjiga, ušle pa so tudi v jubilejni izdaji Martina Krpana lansko leto. Kar izvolite. Močilar mi je čase kaj razkladal od nekdanjih časov, kako so ljudje živeli in kako so imeli to in to reč med sabo. Enkrat, v nedeljo popoldne, mi je v lipovi senci na klopi pravil naslednjo povest. V notranjem stoji vas, vrh po imenu. V tej vasici je živel v starih časih Krpan, močan in silen človek. Bil je neki tolik, da ga ni kmalo takega. Dela mu ni bilo mar, ampak nosil je od morja na svoji kobilici angleško sol, kar je bilo pa že tistikrat ostro prepovedano. Pazili so ga mejači, da bi ga kje nehotoma zalezli. Poštenega boja z njim so se bali ravno tako, kakor poznaje štempiharja. Krpan se je pa vedno umikal in gledal, da mu niso mogli doživeti. Bilo je po zimi in sneg je ležal krog in krog. Držala je samo ozka gas, ljudem dovoljna od vasi do vasi, ker takrat še ni bilo tako cest, kakor dan danes. V naših časih je to vse drugače, seveda, saj imamo, hvala Bogu, cesto do vsakega zelnika. Nesel je Krpan po ozki gazi na svoji kobilici nekoliko stotov soli. Kar mu naproti prižventeta lep voz. Na vozu pa je sedel cesar Janez, ki se je ravno peljal v Trst. Krpan je bil kmečki človek, zato ga tudi ni poznal. Pa saj ni bilo časa dolgo ozirati se. Še odkriti se ni utegnil, temveč prime brž kobilico in tovor z njo pa jo prenese v stran, da bi je voz ne podrl. Menite, da je Krpana to kaj mudilo kali? Bilo mu je, kakor komu drugemu stol predstaviti. Cesar, to videvši, veliko čijažu, da naj konje ustavi. Ko se to zgodi, vpraša silnega moža. Kdo pa si ti? Ta mu da odgovor. Krpan mi pravijo. Doma sem pa z vrha od Svete Trojice 2 uri hodal od tukaj. In kaj pa nosiš v tovoru, cesar dalje vpraša. Krpan se naglo izmisli in reče. I kaj, kresilno gobo pa nekaj brusov sem naložil, gospod.
Na to se cesar začudi in pravi, ako so brusi, pokaj so pa obreča? Katan se ne umišlja dolgo, ampak urno odgovori, kakor vsak človek, ki ve, kaj pravi. Bojim se, da bi od mraza ne razpokali, zato sem jih v slamo zavil in v vrečo potisnil. Cesar, ki mu je bil menda silni možak všeč, dalje pravi. An ti veš, kako se taki reči streže? Kaj pa, da si koničo tako lahko predstavil? Res nima dosti mesa, pa ima vsaj kosti. Krpan se malo zareži in pravi. Vem, da imajo vaši konji več mesa, pa vendar ne dam svoje kobilice za vse štiri, ki so tukaj napreženi. Kar pa se tiče predstav, predstavljena gospod, upam si nesti dve takih kobili, dve uri hoda in tudi še dal, če je treba. Cesar si misli, to velja, da bi se zapomnilo in veli pognati. Minilo je potem leto dni in nekateri dan. Krpan je pa zmerom tovoril po hribih in dolinah, kar se pripeti, da pride na Dunaj strašen velikan. Predal svoj imen. Ta je vabil, kakor nekdani pegam, vse junake našega cesarstva v boju. Ali cesar pa tudi ni imel tako bolečih ljudi, da bi dejal, nihče si ni upal nabil. Toda kdor se je izkusil z njim, gotovo je bil znan. Velikan pa ni bil mož usmirjenega srca, ampak vsakega je umoril, kogar je obvagal. To je cesarju začelo biti po glavi. Lejte si no, kaj bo, če se predal s njo proti? Usmrtil je že vso največjo gospodo. Presneta reč vendar, da mu nihče ne more biti kos. Tako je cesar doživel, počijaš pa ga je slišal. Pristopite daj z veliko ponižnostjo, kakor gre pred tolikim gospodom in pravi. Cesar, ali več ne morete pametovati, kaj se je zgodilo pred lansko zimo blizu Trsta? Cesar vpraša nekoliko nevoljno. Kaj neki? Kočijaš odgovori, tisti krpan, ki je tovoril s kresilno gobo in brusi, ne veste, kako je kobilico v sneg prestavil, kakor bi nesel skledo na mizo? Če ne bo krtan vrdal sa premogel, drugi tudi ne, tako vam povem. Saj res, pravi cesar, precej se mora pon poslati. Hvala lepa Ani Api, Gaj Šmigel in Petri, če Tamari Komplet za tole zanimivo dvojezično branje. Med drugim tudi to je ena izmed možnosti, ki jo razvija sodobna slikanica, ko se približuje svojim bralcem. No, zdaj pa vabim kar naslednjo gostjo in sicer Mileno Milevo Blažič, redno profesorico za didaktiko književnosti in izredno profesorico za slovensko književnost na Ljubljanski pedagoški fakulteti. A sicer dolgoletno raziskovalsko na področju humanistike, literarne vede in mladinske književnosti, ki nam bo povedala nekaj več o motivih in elementih kulturne dediščine v slovenskih slikanicah. A mi lahko samo trenutek, da vam cel ekran? Vse v redu, se vam znašla. Lepo zdravo, veseli me, da ste prišli, predvsem ga res se rada zahvalila študentkam, zlade ste, tako kot vam navali. Sedaj gremo naprej. Motiv kulturne dediščine v slovenskih slikanicah. Zgodba se je začela približno pred dvema letoma, ko je Mojca Šavnik in njene kolegice in kolegi, ko so digitalizirali Javljev katekizem iz leta 1789 in so našli štiri resne deteljica in so pač pošiljali voščilo za novo leto. Zato to je dobesedno in metaforično pomeni, da je sreča v knjigah ali v slikanicah. V abstraktu, ki ste ga dobili,
sem napisala čist na kratko, da je književnost, predvsem mladinska književnost, ki je na robu velikega literarnega sistema, in to je književnost za odrasle, pač polisistemska, literarni sistem je sestavljen iz šestih elementov. Avtori, institucije, repertoar, trg, produkt in knjige. Mi se bomo danes pravzaprav bomo spustili literarni sistem, ukvarjali se bomo z avtorjem, pa tudi pravzaprav s knjigami, v katerih se zrcalijo te značilnosti. Bralca oziroma didaktiko književnosti bomo tokrat spustili z obzorja. Na osnovi, v bistvu pri teh slikanicah sem obravnavala slikanice, za katere je značilna Slovenika in bi se zahvalila Luku, ker so mi dejansko pomagali pravzaprav s svojimi definicami, kaj je Slovenika in kaj sodi pravzaprav v zbirko slovenske slikanice. To so dela avtorjev, ki so življenjem in delom povezani s Slovenijo, ki so mogoče motivno tematsko tudi povezani, ali če mogoče se tema nanaša na Slovenijo in Slovence. Pri tem sem kombinirala še drugo definicijo spoštovanega kolega Marka Juvana, da je literatura posoda kulturnega spomina, posebej mladinska književnost, je pa lahko rečemo posodica, tukaj pride do paradoksa, je pravzaprav še večja posoda še večjega kulturnega spomina. Ker sem že napisala članek, ki je objavljen na Dalivu, Mojca Šavniga je že objavila, tudi naše kolegice na Princu. V tem članku sem pojasnila razliko, pravzaprav definicijo, ožjo pa širšo definicijo slikanice. Ali je slikanica samo ožje pojmovano A4 format 32 strani, ali mora biti k slikanici sodijo tudi ilustrirane knjige, stripi, mogoče nove oblike knjig, recimo e-slikanice, iPad, tudi mogoče tipanike. To je prihodnost. Teorijo slikanic bom pustila za kdaj drugič, ampak le toliko, da omenim. Imamo dve krasne teorije, mislim, da sta spoštovali kolegici, ki sta napisali čudovito in prvo pravzaprav teorijo slikanic z naslovom Poetika slikanice vsaka čas, res vajo moram pohvaliti. Pred njima dvima je pravzaprav Marjana Kobel napisala eno poglavje o slikanici. Drugače imamo tuje teorije, ki so pravzaprav izjemno pomembne. Najbolj pomembna je teorija iz leta 2018, Bettine Meierling, Knummerling Meinbauer in se zahvaljujem našim zlatim knjižničarkam, ki mi preskrbijo vse knjige. Obenem bi pa pravzaprav, ker je slikanica odprta, so se drznila poseči na še na hibridne žanre, ker slikanica je to, kar trdi tudi Sandra Beckett, pravzaprav hibridni žanr. Združuje različne naslovnike in različne formate. Ta članek o literarno-zgodovinskih prelomnicah dobite na Dalibu. Razdelila sem na predslikaniško obdobje, obdobje podob. Slikaniško obdobje, ki se de facto začne z Martino Carpano, ker je prva prava slikanica, ki ustreza definiciji Slovenike, potem obdobje med dvema vojnama, pardon, med drugo svetovno vojno in kasnejša obdobja. Tukaj sem pa dodala še nekaj, kar ni v članku, je iz prejšnjega tedna in rezen velik aplauz za Mojco Šavnik, ker je uspelo digitalizirati 85 slikanic. Tudi dejansko prelomnica in vsi skupaj sodelujemo, to je en velik projekt, ki zaenkrat ni še tako transparenten, prej ali pa slej bo, in nadgrajujemo digitalizacijo zbirke Slovenska slikanica od leta 1900 Šventnerjevih slikanic, tako da vljudno prosim tudi za kakšne sezname. Namen je, da bo digitalizirana zbirka dostopna vsem vzgoji in izobraževanju. Skratka, zdaj bi vam nakratko predstavila, zbrala sem iz te neverjetne zakladnice slovenskega kulturnega spomina, pravzaprav 12 slikanic ali 12 tem, v katerih se izraža slovenska kulturna dediščina v slikaniški knjižni obliki. To je zelo pomembno, da je slikaniška knjižna oblika in da so te teme relevantne za mednarodni prostor. Ker pri nas v Sloveniji imamo
tudi založniške interese, imamo potrošniške slikanice, popularne slikanice, ki so nedvoumno zelo zanimive. Vendar za nas, ki se ukvarjamo z razvojnim področjem in zgodovino slovenske mladinske književnosti, so tudi zelo pomembne, tudi tiste slikanice, ki mogoče niso popularne, so mogoče manj znane, dejansko pa prispevajo k zakladnici. Tukaj sem naštela približno 12 tem. Pogoj je, da vsaka izmed teh tem je pa zelo veliko. To so Aleksandrinke, Argonauti, Barbara Celjska. Bom kasneje pojasnila, zakaj Barbara Celjska, Človeška ribica, Hallerstein, Makalonca, tudi Martin Karpan, potem Panjske konštice, Rdeče jabolko, Cvetlane Makarovič. Vse te teme, avtori in dela se navezujejo, ne bom rekla na 2000-letno tradicijo, nekatera ne več, nekatera v manj so, pa dejansko posoda kulturnega spomina, slovenska posoda, ampak upeta v mednarodni prostor, pa sitorska umetnost, pa tudi zverilnice iz rezije. Moram biti znanstveno poštena pa povedati, da gre za izjemno zanimivo temo Aleksandrin, ki se navezuje na motiv lepe vide, ki jo imamo sedaj tudi v, kako bi rekla, reperski varianti, ki se navezuje tudi na mlado bredo, tudi na srebrno. Slikanica mora biti ni tako sama po sebi kakovostno, vendar je tema dosti bolj kakovostna, ker je pač, mislim, da je podžupanja občine Nova Gorica napisala to slikanico. Ampak tematika je izjemno zanimiva, je slovenska, hkrati pa je v bistvu evropska tematika, ki se izjemno pravzaprav povezuje in s književnostjo, pa tudi z odličnim filmom Metoda pevca. Tukaj pred kratkim je, še enkrat hvala naši knjižnici, Žižek napisal izjemno zanimiv članek od Antigone, tudi Žižek je napisal svojo Antigono, če mogoče koga zanima, je pa napisal izjemno zanimiv članek od Antigone do Ivane Orleanske, in v bistvu Ivano Orleansko imenuje zagnjeviška Antigona, vendar tisti, ki se ukvarjamo recimo s pravljicami pa s temi motivi, vidimo, da je tukaj pravzaprav povezava. Ivana Orleanska, Rožmanova lečica je prva do sedaj najdenih virih pravljica, ki jo napisala Josipina Turnograjska leta 1853 in sodi dejansko ta kontekst. V ta kontekst sodi tudi Mulan, imamo tudi slikanico Mulan, ne samo film, tako da imamo tudi Alenčico Grekčevo, sestrico, pravzaprav sprememba, ne bom rekla spola, ampak v bistvu sprememba ali oblek in kako se ženske pravzaprav lahko realizirajo s tem kot preoblečeni moški, kot pogumne in tako naprej. Slikanica tudi o Ivani Orleanski je prevedena tudi v slovenščino. Mogoče bi vam sedaj pokazala, kaj delamo študenti, če se mogoče vi spomnite mappinga, ki imajo. V bistvu kombiniramo metodo close reading pa distant reading. Close reading pomeni, da beremo, iščemo skrite pomene, iščemo pravlične fosile v vseh teh pravlicah, odkode v novina, pa tako naprej. Po drugi strani pa pravzaprav delamo mapping. To je metoda Bettine Kummerling-Maybauer, da razvijamo kognitivne sposobnosti. Študenti, ko vidijo pravzaprav, kako je razširjen posamezni pravlični motiv, šele mogoče dobijo tudi občutek za recimo svetovljansko določenega motiva. O Argonautih je bilo izjemno veliko napisanega, tudi sama imam kar precej znanstvenih člankov na te teme. A kot vidite, se predvsej povezuje z likovno umetnostjo in tudi s freskom. Valvazor, Prešern in tako naprej Janez Jalan, tudi Danes Zajc imajo Argonaute. Ampak v bistvu tukaj bi dodala, da tudi brata Grimm ali v mednarodnem indeksu pravlic imamo poseben tip pravličnik, ki se navezuje na Argonaute. Tako da pravzaprav je hkrati slovenska, hkrati pa univerzalna tema. Tukaj imamo tudi znanstveni zemljevid Argonautov, upam, da nam bo uspelo znotraj projekta IKT v pedagoških procesih narediti izobraževalno igrico za Argonaute, kako so potovali. Zdajle se bomo vprašali, odkot Barbara Celjska. Na osnovi širše definicije slikanic ali pa hibridne žanrov lahko rečemo, da je to znanstvena slikanica. Ima besedilo,
ima pa tudi ilustracije in tako naprej. Imamo za otroke, za mlajše tudi recimo poučne slikanice. Zakaj to ne bi tudi lahko redefinirali in pojmovali kot slikanico, znanstveno slikanico v širšem pomenu? Izjemno zanimiv literarni motiv, kar ni samo literarni, je slovenski, pa hkrati tudi svetovni, je Prešerno originalen prevod, pravzaprav prebesnitev Bergerjeve Lenore. Imamo prejšnji teden, sem dobila tudi rezijansko varianto v rezijanščini, v knjižni slovenščini in posnetek v rezijanščini istega motiva. Torej pravzaprav gre za univerzalne motive, ki se tudi pokaže v Sloveniji, ki ga lahko primerjamo tudi z izvirnikom. Kui Chi Wang, slovensko-kitajska ilustratorka, pravzaprav output evropskega projekta je bila ta slikanica, ki vključuje tudi zemlje vide o Hallensteinu, ki je stanoval čisto blizu Mengšu. Tipična slovenska, hkrati pa svetovljanska tema. Slikanica Vojvodine Krajske, malo sem se pohecala pravzaprav, tukaj imamo staro Ljubljano od Ujka Grafe Namorja, ilustracije Kamila Volčanšek, na desni strani so pravzaprav ilustracije ali bakrorezi iz Valvazorja. No, zdaj pa malo, da se ne smejete, panjske slikanice, prva najstarejša po dosedaj najdenih knjige Božjepotna Marija. Ampak če analiziramo Božjepotno Marijo in pravzaprav Mojco Pokrajcuga, vidimo, da enkrat gre za verski motiv, drugič je ta motiv prenesen v slikaniško knjižno obliko in Mojca pomaga, Marija pomaga, malo za hec, malo za res. Martin Karpan, za nas, ki se profesionalno ukvarjamo z nalostjo, pravzaprav je Martin Karpan relevanten, vendar sta oba dela, ki sta integralna verzija, zanimiva. Tako da imamo tudi znanstvene članke na to temo. Omenila bi, da če upoštevamo oba dela Martina Karpana, drugi del se navezuje na Andersena, lahko rečemo in tudi v Uterjevem indeksu pravljic vidimo, da je Martin Karpan trgovec soljo. Nikakor pa ne tihotapec. To mogoče dobimo občutek, to je taka popinterpretacija, ki je priljubljena, žal pa strokovno popolnoma napačna. Martin Karpan se navezuje, če mogoče samo na kratko, na Pegama in Lambergerja. Lahko pravzaprav na osnovi teorije memetike profesora Jacques Zajca, za katerega rečem, da je poleg mojega moža moja druga ljubezen znanstvena, navezuje se na pravzaprav Orfeja, pa ne Orfeja. Odiseja, hvala Igor. Odiseja in Polifema. Na Davida in Golijanca, tudi na Filipa Pullmana, če pogledate, recimo, ki ima na levi pa na desni strani Pegam, recimo, ima dva hudiča, ki mu pomagata, tudi pravzaprav Lira v Severnem Sigu ima tudi demone, da vidimo, da gre za arhetipske situacije. Odisej. Ampak Orfeja tudi ima malo kasneje. Če pogledamo Panjske končnice, to je neizčrpen vir pravzaprav, lahko, tukaj imamo panjsko končnico, oh, oprostite. Panjsko končnico zemlaj, ki se intertekstualno, če pustim likovno stran, navezuje na Botticellijevo primavero. Botticellijevo primavero, tako je tudi deklici ime, je v knjigi Fantastične pripovedi Mafajana Marija Lucija Stupica besedilo Nika Grafe Navarja, mislim, cela enciklopedija, sicer hermetično besedilo. No, tukaj imamo godca pred peklo in to je pravzaprav godec pred peklom. Slovenska panjska končnica je pa motiv Orfeja in Euridike, ki ga imamo tudi v vrhunski umetnosti, to je pa definitivno pesmi za Liro z ilustracijami Alenke Sotler. Pravzaprav vidite slovenske, pa hkrati ne slovenske teme. Aha, tukaj bi jaz rada razveselila, a je Mojca Šavnik šla. Z vama bi rada delila eno odkritje. Namreč v zapuščini Srečka Kosovela smo našli rokopis in prevod Andersenove pravljice, ki smo ga, to Igor še ne ve, da bova skupaj izdala. Kako to, da je
Srečko Kosovar prevajal Andersena, tukaj nam je zelo pomagala danska knjižnica, tako da to je že pretipkano, bova pol bo po seminarju uredila. Ampak vidite, da, kako to, da je Srečko Kosovar prevajal Andersena? Prevajal ga je iz nemščine. In tako naprej, Andersen je bil tudi dvakrat v Ljubljani. Drugi del Martina Krpana je pravzaprav Andersena v žigalnik. To se vse prepleta. Tukaj bi mogoče omenila med, drugima, med prvo in drugo svetovno vojno ženske zaradi kataklizme vojne, pač ustanovijo pravlični odsek, ki ga poimenuje in začnejo pripovedovati pravljice na rojstni dan kralja Aleksandra, drugače niso smele, niso mogle. In so leta 31 že imeli pravlični krožek. Filgareva Makalonca z ilustracijami Jožeta Plečnika, pravzaprav Makalonca prihaja iz 1001 noči, v kateri se imenuje zgodba o Kamaral Zamanu in kitajski princesi Mili, kitajski princesi Badur, ki je prevedena. Zgodba o Krasnodoru in kitajski princesi Mili. Filip Lipe Haberla. Ne boste verjeli. Je tudi kristijanizirana. Skratka, to je pometniška delo. Ušlo leta 44. Makalonca. Fenomenalna situla. Fant z rdečo kapico, ki je tudi na spletni strani digitalni knjižnici. To je pa dejansko vrhunsko delo, staro 2500 let. Študenti ustvarjalnega pisanja vedo, da smo pisali na osnovi te vizualne pripovedi. Svetlana Makarovič, če mogoče kdo ima kakšne predsodke, Svetlana Makarovič ravno v tej knjigi pravzaprav izjemnost intelektualno se navezuje na Biblijo Itala, Karlina Šarperoja, brata Grim, potem je še ustvarjalna in gre za motiv rdeče kapice, ki ima 2000 variant. Tukaj pa, prej sem omenila slikanico brez slik, tukaj bi omenila slike brez slikanice, to je od najne kolegice Uršule Podobnik, da vidite, da so slikanice lahko tudi aktualne in brezbesedne. Same po sebi zgovorne in za konec verinice iz Rezije, to je pač unikat, svetovni unikat njihove pravljice, trenutno raziskuje Tino Vajtavo, to je edina cerkev, ki nima Marije ali kakšne poslikave ima pa pravličarkom slikam. Tako da hvala Rezijancem. To je pa Doroteja Fiman od bratov Grim in sklepna misel, kot vidite, sreča je resnično v knjigah, literatura je posoda kulturnega spomina ali slovenske slikanice je posoda mednarodnega spomina. Hvala lepa. Najlepša hvala Meleni Melevi Blažec za to, ta zanimiv pogled v prepletanje motivov, bodi si slovenskih, bodi si evropskih. Glede na to, da je leto 2018 tudi Evropsko leto kulturne dediščine in da je s tem letom slovenska slikanica vstopila v svoje 101. leto, so stvari tudi na ta način povezane. Če smo si v predavanju, pravzaprav je bil poudarek pretežno na besedilnem delu slikanice, pa se bomo z našo naslednjo gostjo ozrli še na ta drugi del neločljive interakcije, ki tvori slikanico. Torej, ilustracija je tista, ki nas še z druge strani povabi v zgodbo. Zato na odr vabim Judito Krivec Dragan iz Ministrstva za kulturo in soustanoviteljico ter dolgoletno kustvo Senior slovenskega bienala ilustracije in pa tudi avtorico različnih besedil z področja otroške in mladinske književnosti, da nam pove nekaj več o sami ilustraciji in njenem razvoju v okviru modernistične in umetnostne razvoje. Spoštovani, glede na to, da prihajam z področja umetnostne zgodovine, bom malo več pozornosti posvetila podobi. Likovni jezik je eden od načinov sporazumevanja in tudi ustvarjalnosti, je pravzaprav pomemben tako za razbiranje sporočilnosti starih civilizacij, kakor tudi za ustvarjalnost. Po Rudolfu Arnheimu je
percepcija in ustvarjalnost, pravzaprav dve plati enega in istega procesa. Oboje je kreativno. Likovna umetnost je dvosmeren proces in nam tako rekoč vpliva tako človekovi nagibi, njegova emocionalnost, občutki, izkušnje, zaradi tega je to še posebej pomembno pri otrocih in mladini, ki šele spoznavajo svet. Umetnost naj bi bila namreč vsaka pomoč ljudem, da bi razumeli svet, da bi razumeli svoje mesto v njem, sami sebe in odnos do drugih. Tukaj sem dala kot primer egipčanske hieroglife, kajti naše davne civilizacije so večinoma zapisane v podobah in da lahko pravzaprav vstopimo v njihov svet, nam omogoča znanje oziroma prepoznavanje teh likovnih znakov, kajti vsebine in oblike naj bi bile tudi po Arnheimu nevidne, se pa razkrivajo skozi vzorce, skozi simbole, ki jih umetniki ustvarjajo. Zaradi tega je zaželjeno seveda znanje in tista druga intuitivna plat v človeku, tako v umetniku, kot seveda tudi v gledalcu. To je tudi na nek način odgovor na to, zakaj pravzaprav lahko ilustrator toliko krat oziroma ena knjiga doživi toliko podob, ravno zaradi tega, ker ima vsak ilustrator in tudi vsak bralec drugačen odnos. Kot je povedala že gospa Milena Mileva Blažič pred menoj, tako rekoč otroške ilustracije do 19. stoletja praktično ne poznamo. Nekakšna predhodnica pa je knjižna ilustracija oziroma rokopisi, ki praktično od pozne antike pa do renesanse hranijo to splošno človeško dediščino. Sijajno imamo sijajne slikarije in prav skozi to lahko spoznavamo zamrznen prostor in čas naših prednancev. Ta sijajni psalter iz Kelsa in seveda ta pozno antična bizantinska predstavitev Davida, ki piše psalem. No, to sicer ni ilustracija, je pa ta znamenita tapiserija iz Boajeja iz 11. stoletja, 70 metrov je dolga in sijajno predstavlja okupacijo Normanov v Angliji za znamenito bitko pri Hastingsu in tako rekoč lahko ob tem spoznavamo ta skoraj 1000 let oddaljeni svet. Znamenita Carmina Burana, ki ima nekakšen ikoničen prizvok, gre namreč za ilustracijo, ki je prvič v srednjeveški umetnosti upodabila krajino. Kot veste, gre za zbirko teh vaganskih pesmi med 11. in 13. stoletjem. Potem knjiga o zaljubljenem srcu kralja Reneja. Vladarji so izjemno cenili knjige in na teh evropskih dvorih najdemo neizmerno bogatstvo teh ilustriranih knjig, ki so očitno pomenile od Henrika VIII. In tako naprej res posebno bogatstvo države. Seveda sijajni horarji vojvoda Galinskega, bratov Limburg, kjer je poleg religioznih tekstov posebej pomembe vreden ta koledar, na katerih vidimo seveda značilna dela v posameznih mesecih, dopolnjenih z bogato simboliko, z zodiakalnimi znameni, nošu tistega časa in pa seveda upodobljeni so vsi gradovi, ki so resnično v tistem času obstajali v Franciji.
No in potem smo pri nas. Slovenija je veliko krat zapostavljena. Ob prebiranju literature imamo včasih res občutek, da tisti, ki trdijo, da je umetnost, ki je bila nekako na vzhodni strani spregledana, pa kljub temu imamo zelo bogato zgodovino. Tukaj je en primer, list iz bogato ilustrirane Dalmatinove Biblije, ki je v Nuku. Potem seveda Valvazor, ki je imel na svojem gradu Bogenšperk pravo grafično delavnico in je vabil najbolj cenjene grafike tistega časa. No, tukaj smo potem pri romantiki 19. stoletje. Ilustracija ima velikokrat, oziroma težava je velikokrat pri interpretaciji, ker večina ilustracijo jemlje kot nekaj, kar je za otroke, nekaj, kar je didaktični pripomoček pri uvajanju branja. In je neka benigna, brezčasna tvorba. Pravzaprav pa je ilustracija pomemben del likovne umetnosti, ker je, kot sem že na začetku povedala, pravzaprav tisti prvih letih, ko je najbolj odločilno, uvaja otroke v svet barov, oblik, in seveda skladno s tem tudi z vrednotami. In zagotovo, tako kot vsaka prava umetnina, realno odseva prostor in čas, katerim je nastala z vsemi problemi, z vsemi lepimi in temnimi platmi. Kaspar David Friedrich, znameniti nemški romantični slikar, kjer vidite tipičen ta primer človekove osamljenosti, svetobolja v tej brezkončni skrivnostni naravi, kjer živijo duhovi, skrivnostne sile, tudi te barve so temačne vzdušje valadno. Na drugi strani predstavnik angleških prerafaelitov, ki so na nek način tudi podobni program imeli kot romantiki, Mrtva Ofelija, enako za motiv, ki je bil eden od priljubljenih v prvi polovici 19. stoletja. No in sedaj imamo ilustracijo, ki pravzaprav boste videli, da ni bistveno drugačna. To je eden od najbolj uveljavljenih ilustratorjev Grimovih pravljic, Ludvik Richter, Rdeča kapica, pa mislim, da je tam sestrica in bratec. To so bile tudi prvič, da so doživele te pravljice, takšno izdajo, pa bogato ilustrirano. Konec stoletja, oziroma pri nas secesija, ki je bila izjemno pomembna zaradi tega, ker so prav države, oziroma dežele, ki so obstajali v okviru Avstro-Ogrske, so imele v tem slogu možnost svoje lokalno izročilo uveljaviti. No, levo je seveda znameniti Klimt, potem je pa Alfons Mucha, češki umetnik, ki je zelo zaslovel v svetu. Potem Aubrey Beardsley in Edward Munch. Ta značilna spet je ta usodnost, vrnitev v te duhovnost, srednjeveško, besedila Oscarja Wilda. To je nek čas na eni strani zelo dekadenten, na drugi romantičen, kajti ljudje so po obdobju, ko so bili prepričani, da z odkritjem mikroskopa in rentgenskih žarkov psihoanalize bodo razkrili vse skrivnosti sveta, pa so pravzaprav ugotovili, da se bojujejo z istimi notranjimi in zunanjimi dramami, kot so jih davni stoletja ali pa tisočletja stari prednamci. No, tukaj so pa že naši, oprostite, ker bom rekla, prezrti umetniki, ki so pripadali klubu Vesna. Mi imamo zelo radi impresioniste, kar mi seveda nič narobe, vendar imamo pa skupino umetnikov, ki so bili v tistem času bolj napredni,
vse so sledili izhodiščem secesije in kar je za njih zelo pomembno, poleg te fantazijske linije secesijske in te narave, so seveda upodabljali ljudsko izročilo. Tukaj je seveda Mlada zora, tudi znana balada slovenska in to, kar je že prej tudi kolegica Milena, Mrtvi ženin, Ivan Vavkotič iz tudi prvih pravljic. Ne, takrat smo Slovenci dobili Tolovaj, Mataj in druge slovenske pravljice, ki je zbral Milčinski. No, tukaj sta Gaspari in Birola. Dolgo so veljali v snani za slabšalno kmečke sliparje, ki neko kič sliparijo uveljavljajo in so komercialno uspešni. Pravzaprav pa je šlo v veliki meri res, da Gaspari ni premogel vrhunske kvalitete nekega Alfonza Muhe, vendar so ravno tako ohranjali to ljudsko izročilo, tako v teh folklornih elementih, kot seveda tudi v navadah in pokrajinah. Namreč folkloristika je ena od legitimnih delov secesije. No, potem je Birola, tak je posebej pravličen, so svojo grčasto risbo, pa z nekim takim srednjeveškim starožitnim duhom. No, in ilustracije, spet levo Birola, Jurij Kozjak in desno Ivan Vavkotič. Vidite to secesijsko nemirno linijo, malo popačeno in pa seveda te gozdovi s temi angeli, te sojenice, ki so bile pač v tistem času pomembne mitične osebnosti. Spet naša dva izjemna sliparja, Tone in France Kralj. To je potem že obdobje 20-30 leta, gre že proti vojni. Figure se širijo v tej novostvarnosti maniri. Spet gre za to samotnost, osamljenost, ta ekspresionizem, ki je pravzaprav začel poudarjati človekovo notranjost, zaradi katere se maliči zunanjost. In France Kralj, Tone Kralj s to značilno kmečko svatbo. In če pogledamo naprej, ta upodobitev Martina Krpana, Toneta Kralja, kjer lahko vidite, da pravzaprav ni delal razlike med ilustracijo in svojim slikarstvom. Naši umetniki med obema vojnama in tudi kasneje niso bili izolirani, študirati so hodili v na Dunaj, v München, Pariz in seveda pred vojno v Zagreb, kjer so se srečevali z dogajanjem teh velikih centrih, to je bil predvsem Pariz, pariška šola. In ti umetniki so izjemno vplivali na te naše umetnike z tem svojim domišljijskim svetom, z barvami, seveda kasneje bomo videli tudi s tem intimizmom, ki so ga predvsem naše naše pravljičarke povzele. Zelo radi so imeli Paula Kleja, čeprav je bil predstavnik Bauhausa, ampak je v teh svojih izbicah, o katerih je govoril, da zaliva rožice in lovi ribice, so se našli številni, ne samo naši, tudi tuji ilustratori. No, in smo že pri naših sijajna Lidija Ostrc, ki je bila obenem tudi sliparka in Ančka Bošnji Godec. Tako da lahko vidimo, da so pravzaprav sledile estetiki oziroma nekim slogovnim gibanjem svojega časa z seveda neko posebnim intimističnim razpoloženjem. Zelo je vplival tudi Pablo Picasso, sploh v tem svojem melankoličnem modrem obdobju in z motivnim svetom iz cirkusa, sploh teh žalostnih porojev. Maksim Sedej, tudi eden naših izvrstnih liričnih ilustratorjev, tukaj na levi je podoba
Na desni je pa naslovnica iz te njegove knjige Potovanje v tisočera mesta od Vitomila Zupana. France Mihelič. Mihelič je bil eden redkih, ki ni bil pod vplivom teh tendenc, pač pa je izhajal iz zemlje, iz te naše dediščine. Med smrtjo in življenjem je bil pravzaprav razpet njegov svet, no, ampak lahko vidimo, da je on je bil primer ilustratorja oziroma umetnika, ki je slikal ilustracije, pa je ustvarjal dodatno za zaslužek. Ampak se vidi, da je tudi v ilustraciji pravzaprav pristopal na podoben način. Mari Pregl, poleg kralja umetnik, ki je ilustracijo smatral za enako pomembno kot sliko. Na levi je ena od inačic tega njegovega znanega motiva Omizije, na desni je Iliada, ravnokar je na razstavi v Moderni, tako da če koga zanima, si ga lahko ogleda. Miro in spet Lidija Osterc. Te barve pa ta igriva risba, ki spominja na otroško ustvarjalnost, je v po vojni, ko je bil tudi nek optimizem, ne, bila zelo priljubljena in naši ilustratori so bili tukaj res sjajni, pravi razcvet. No, to sta značilna primera tega tako imenovanega intimističnega slikarstva francoskega, ki je preko teh naših umetnikov Sedeja, Staneta Kregarja, tudi zgodnega stupice, zelo, zelo vplival na naše slikarje, ne mislim v slabem smislu, da bi kopirali, ampak glede tudi teh mehkih barov, motivov, pa nekega intimnega vzdušja in poetičnosti. No, tukaj je Matis s temi živimi barvami in Jelka Reichmann, Jelka, ki je v našem prostoru posebna ravno zaradi tega, ker je sposobna in si upa ustvarjati velike figure v živih barvah, seveda tudi za nekimi optimističnimi, humornimi primesmi. No, kot sem že prej rekla, je pravzaprav, ker je vizualna umetnost je tako ustvarjanje kot njeno sprejemanje, je kreativni proces in je tukaj zelo pomembna ilustratorjeva osebne izkušnje, znanja in nagibi. Zaradi tega so tudi ilustrirana dela prepoznavna nekatera včasih predvsem po ilustratorju. Rdeče kapice si skoraj ne moremo predstavljati drugače kot v izvedbi Marlenke Stupica in seveda ta njena Sneguljčica. Marlenka je izjemna risarka, smislom za barvo, mogoče malo bolj minimalistična, ne, od kakšne Anške ali pa celo Lucije. No, tukaj je pomembno tudi to, kaj te ilustratorke so vse izjemno izobražene in poznajo in recimo ta soba nepodobne čarovnice, ki kuha svoje zle uroke, je pravzaprav na podoben način, kot je ta tapiserija francoska iz okrog leta 1500. In seveda Ančka Gošnjegodec in Marjanca Jemec Božič, to so te vse štiri pravličarke, kot se je uveljavilo ime, ki so pravzaprav zaslužene za to, da je ilustracija postala samostojna, pomembna, da so ji počasi priznavali kvaliteto tudi kolegi, ki so se sicer ukvarjali z slikami velikih formatov. No, tudi ko govorimo o lokalnem izročilu, Ančka je v svojih ilustracijah vse skozi
zelo ohranjala oziroma je bila navezana na to izročilo, na ta bohin, kjer je preživljala in ustvarjala verjetno noči pa leta in se na njenih upodobitvah tako rekoč lahko pogledamo tudi etnološko dediščino, pripovedovanje z vso to toplino, duhovitostjo tudi na tej ilustraciji so vse tri imajo svojo osebo, so pravzaprav portreti. Jelka spet z tega znamenitega mačka Murija, duhovita, to se mi zdi pomembno povedati, da so pravzaprav vse te štiri avtorice izjemno duhovite. No, tukaj smo že pri sodobni umetnosti, ki je prav tako vplivala predvsem na mlajše generacije in generacijo naših striparjev, če lahko tako rečem. Magna Purga, Kostja Gatnik, ki je znan oziroma ki je začel uveljavljati ta pop-art tudi v Sloveniji, ta poseben način in na mestu slikanice tudi strip. Marjan Manček, ki sicer izhaja iz drugačnih izhodišč, ki je izrazito risarski, vendar izjemno humoren in pravzaprav vsaka njegova oseba, žival, celo rastlina ima karakter. Čoh in Erič, ki sta risanje animirali film ustvarila v Sloveniji, sijajna risarja, Zvonko Čoh tudi včasih se vrača v starejša obdobja in povzema denimo romantično slikarstvo, tako kot smo lahko videli pri njegovem kekcu. Tudi izjemno humoren, včasih obešenjaško, kar je pri bravcih zelo dobrodošlo. Seveda Kamila Volčanšek s svojimi posebnostmi. Tudi ona je pravzaprav izhajala iz izročila azijskih držav v tej svoji estetiki, pa seveda secesije, ki jo je kot pol stoletja neuredno obdobje pop art ponovno postavil na piedestal umetnosti. In seveda ta sijajna Alenka Sotler, ki je eksperimentatorka, prav tako je slikarka in vsaka njena zbirka je drugačna. Tokrat se v tej metafiziki, tudi posebni svetlobi že spogleduje za te virtualno stvarnostjo, ki jo pričarajo računalniki. No, ko govorimo, tako kot je pisatelj edinstven v svoji pripovedi, tako je tudi ilustrator. In recimo Lucija je primer, poseben primer v ne samo v slovenski, tudi v mednarodni ilustraciji, kajti njene podobe bi lahko obstajale tudi brez kakršnegakoli besedila. Sicer se oblikovno navezuje na 19. stoletje, ampak po drugi strani je izjemno sodobna. Se pravzaprav čas Biedermajerja, ki je ljudi zapiral v razkošne salone, zagrajene z zavesami med bogatim, morda kičastim porcelanom, so bili pravzaprav izjemno nesrečni, osamljeni, tako je Lucija Stupica čutila prostor sebe in tudi kot umetnice tudi danes, tam je ta njeni sinjski pastir z temi duhovitimi pujsi, kjer ima pravzaprav tudi vsak svoj značaj, pa verjetno na nekoga spominja.
je ena tistih, ki se najbolj približuje starim mojstrom manuskriptom, ker je delala, to bosta povedala iz bladeste knjige Pavle pa Irena, izjemno dolgo in natančno z tankimi, tankimi čopiči, črpico na črpico, res filigransko delo. No in spet umetnost, ne, kako mlada generacija, ki je danes že, ki je že zrasla z interneti in sodobnim načinom razumevanja te umetniške produkcije, ki se je precej spremenila. In je na eni strani ta inštalacija Jeffa Koonsa, problematičnega, enega obožujejo, drugi ga ne marajo. Na drugi strani je, te rože so prave žive iz Bilbao. No in na drugi strani ta domiselna Hana, ki je uspela najti popolnoma drug slog. Obremenjena je bila tako z babico kot z mamo, pa vendar je drugačna, tudi zelo minuciozna, duhovita in pa zelo sodobna. Najbrž vsi veste, da Hana že zelo veliko komunicira, ne samo prek knjig, ampak tudi prek interneta. In za konec se vrnemo, na levi je še ena reprodukcija iz znamenitega irskega rokopisa iz okroki leta 800 iz Kelsa. Na desni je pa prizor iz animiranega filma iz leta 2009, ki je nastal pravzaprav na po motivu in tudi na vdihnu je bil ta skrivnostni rokopis in je tudi izjemen primer, kako je mogoče dediščino predstavljati danes, kako jo je pravzaprav mogoče to zakladnico vsega človeštva uporabljati tudi danes pri sodobne generacije in ni treba, da je vse v zaprašenih muzejih. Najlepša hvala, je bila tako draga za to lešno predstavitev vizualne plati slikanic in pa razvoj ilustracije v okviru splošnih likovnih praks. Slikanica je torej knjiga, ki v sebi združuje vizualno in verbalno informacijo. Polifonija informacije je izraz, s katerim je Roland Barthes opisal sicer gledališče, ampak slikanica se zdi kot neko gledališče med platnicami. Zato vabim pač avtorici naslednjega prispevka, ki boste povedali več o tej dvojni kodiranosti slikanic in sicer Dragico Haramija, redno profesorico za področje slovenske književnosti na Pedagoški fakulteti in Filozofski fakulteti Univerze v Mariboru, predsednico Društva Bralna značka, članico Društva slovenskih pisateljev in slovenske sekcije IBI in pa Janjo Batič, docentko za specialno didaktiko pod področje likovne umetnosti na Pedagoški fakulteti v Mariboru, a da poveste več besed o tej dvojni kodiranosti slikanic. Hvala lepa. Torej, midve pa smo se zadeve lotili čisto drugače, kar je nekako logično, saj prihajava iz pedagoške in filozofske fakultete, kjer se ukvarjamo večinoma z otroškimi slikanicami. Torej, najprej je bilo treba sploh slikanico definirati, kaj to je. Bova sproti še kaj o definiciji slikanice povedali. Seveda, da razdeliti slikanico na to, da je otroška, naslovniško odprta in slikanica za odrasle, predvsem pa je najin pristop drugačen v tem, ker gre za proučevanje sinhrone soodvisnosti, to se pravi za vsako slikanico posebej, na kak način se besedilo in ilustracija združujeta, oplemenitita oziroma kako druga na drugo vplivata. In seveda ob tem velja za diahroni oziroma zgodovinski odnos neko proučevanje, ampak pokazali bova to, kako mi dve analizirava eno konkretno slikanico v konkretnem
prostoru in seveda s kakšnimi sredstvi. Torej, slikanica je multimodalno delo, kar pomeni, da ima vse dva avtorja, lahko jih ima seveda več, ker lahko ima več kot dva koda, čeprav bova danes govorili zgolj o slikanicah, ki jih poznamo na papirju. In da je multimodalno delo, bi veljalo priznati vsaj avtorstvo tudi ilustratorju, ne da je tako, da še vedno piše avtor besedila, potem pa dolgo nič naslov in potem šele pride na vrsto ilustrator. Je pa že napredek, ker v malce starejših slikanicah ilustrator niti na naslovnici ni bil. Ne? Ja, mogoče bi bilo dobro podariti tudi to, da prej izhajava iz te multimodalnosti in mogoče bi začetek pojasnili, kako medved to stvar razumeva. Ne? Torej, vsi kodi so delni, celoto dobiva na podlagi tega, ko poskušava, torej proučiva besedilo in proučiva ilustracije in potem bo seveda kasneje na primerih pokazali, mogoče bi jaz malo razširila tole. Torej, prihajava torej skozi ta vrata multimodalnost, torej, ki se ukvarja s pomenom, ga so časno stvarjajo različni kodi sporočanja. Sedaj teh kodov je zelo veliko. Medved slediva v slikanici, predvsem torej jezikovnemu in vizualnemu kodu, ampak kot boste videli, stvari se prepletajo. Ko govorimo o vizualnem kodu, sedaj govorimo znotraj tega kodu tudi o gestualnem kodu. Ker mi lahko v ilustraciji skozi torej postavitev figure, s postavitvijo književnega lika, upodobljenega, govorimo o čustvenih stanjih, poudarjamo razpoloženja, govorimo o medsebojnih odnosih, ki jih besedilo morda niti ne omenja. In pri celotni torej tej multimodalni analizi pridemo do torej tega sporočila, do možnosti branja. Ne, sej medve ne razlagava, kako bomo mi to brali in kaj mora nekdo razumeti, ampak ločiva med aktivnim gledanjem in branjem in pasivnim gledanjem. Ne? In dokler aktivno beremo besedilo in beremo med vrsticami in se analiziramo sliko v slikanici, pa razumemo zraven kot dodatek, nekaj, kar je lepo, potem ne preberemo, ne sprememo celotnega sporočila. To so vrata, skozi katera medve vstopava. Torej, medve se ukvarjava torej z tem skupnim sumativnim pomenom. Kaj zdaj to vse skupaj pomeni? Torej, navada je bila, da se je v slikanico prebralo besedilo in se je o tem besedilu govorilo. Nič se pa ni povedalo o ilustracijah oziroma kako eno in drugo so vpliva. Na tem mestu je seveda treba povedati, da imava midve bistveno ožjo definicijo slikanice, da je slikanica za otroke, zdaj govorim, knjiga, ki ima približno do nekje 2000-1800 besed, to je približno 5 strani A4 formata besedila, da sodobne slikanice niso več odvisne od tega, kako so velike, koliko skupaj imajo listov in podobno, ampak da so odvisne torej Leporello je še pred 20 leti veljalo za slikanico, ki je namenjena najmlajšim otrokom. Danes so Leporella vrhunska, eno je pokazala prej kolegica, ne, fant z rdečo kapico, ki nikakor ni namenjeno zelo majhnim otrokom. Ne. Torej, oblika ni več tisto, kar bi bil osnovni pomen. Dolžina je pomembna in pa seveda na kak način se kodi skladajo. Med literarnim in likovnim delom pa seveda govoriva o interakciji, vendar ne na način, kakor ga je vpeljala Marija Nikolajeva. Seveda upoštevava njeno teorijo, vendar se je lotevava, kakor je prej Janja že pojasnila, z drugega zornega kota. Mogoče bi tukaj torej dodali še eno anekdoto, ko predavava študentom, kako začnejo brati slikanico. Odprejo platnico, pa notranaslovnico in grejo k prvi povedi.
medve jih usmerjava v to, da se torej slikanica začne na naslovnici, da najprej preberemo naslovnico, torej naslov in vso pripadajočo ilustracijo. Ne? Torej vso parabesedilo, ki ga načeloma nismo vajeni brati. Ne? Kar ni tako netipično, ne? Ker vseeno torej jezik, beseda, črno na belem ima en velik pomen, medtem ko ta likovna plat jo moramo še malce potrditi. Torej, jaz zdaj ne bi razlagala o literarnih prvinah v slikanici posebej, pač to so te osnovne sestavine, ki jih v vsaki slikanici določim, to je moj del. Ne? Se pa veliko krat zgodi, zdaj, ko me je Janja že naučila, ker mi piševa potem analizo v dva stolpca. Levi je moj za besedilo, desni je Janjin za ilustracijo. To se pravi za vsako ilustracijo, pa za vsak delček teksta posebej. Se mi veliko krat že zgodi, da potem nekaj prešvinglam iz ilustracije, pa kar napišem, da je, ne? Pa ni v besedilo, iz ilustracije sem prebrala. Ne? Kar bi povedali, da pa vseeno izhajava iz, seveda, iz semiotike, to se pravi, pomemben je znak, označeno in kaj ta znak pomeni, s tem, da semiotični trikotnik je en sam, v slikanici ne, pa naenkrat nastaneta dva. Torej, na eni strani literarni in na drugi strani likovni in ta dva se pač pokrivata zelo, zelo različno. Ne. In seveda različno tudi od tega, kako mi to dvoje razumemo. Kaj še, naratologijo seveda tudi upoštevava in predvsem se ukvarjava zornim kotom na eni strani v besedilu in na drugi strani v ilustracijah. Torej, moj del se fokusira na torej ta likovni del. Nekaj, kar je likovnikom med nami povsem jasno, pa morda moramo biti pošteni in ugotoviti, da likovni jezik, torej vizualna govorica bralcu, ni tako blizu, kot bi si mi želeli. Ne? In zato jih je potrebno tega naučiti. Torej, medve gledava likovne elemente, kompozicijo, formatno obliko, tipografijo. Recimo, tipografija je dosti krat taka prezrta umetnost. Ne? Slikanica deluje dobro, pri izgledajo prav v redu, pri založbah, iz katerih medve zbirava, stvari vrhunsko funkcionirajo in potem zavamo kakšno drugo. Ker je bil oblikovalec nekdo manj pozoren ali pa je, torej, nimajo te sreče, da bi imeli likovnega urednika. In potem se zgodi, da je postava popolnoma likovno neprilagojena celoti in poruši celotno vzdušje slikanice. Torej, stvar, ki je na prvi pogled ne opazimo, lahko ključno vpliva na kakovost slikanice in na tudi naše doživljanje celotne slikanice. Potem zanimivo je opazovati likovne govorice ilustratorjev, ker se kaže, recimo, imamo lahko ilustratorja, ki gre s to svojo likovno govorico od slikanice do slikanice in potem imamo nekoga, ki prilagaja torej svojo ilustracijo, svoj izraz zgodbi, ki jo ilustrira. Obe možnosti sta korektni, ampak je to nekaj, na kar smo lahko pozorni. Torej, poslušatelje, ki si tega želijo, oziroma ki nam morajo poslušati, poskušava usmeriti v to, da bi bili pozorni, kje se ilustracije nahajajo, kaj je pomembno v tem odnosu med ilustracijo in besedilom in kako sploh govorijo, kaj je tisto, na kak način pripovedujejo. Kot sem že prepovedala, recimo, kje so zelo prezrti sobezni listi. Zdaj, če imamo veliko srečo, naletimo na slikanico, ki ima ilustrene vezne liste, če imamo zelo veliko srečo, naletimo na slikanico, ki ima različno ilustrene vezne liste. Ne? Zakaj je to zanimivo? Mi bi tako radi spodbujali otroke, jih motivirali, brali, pa kar zanemarimo samo slikanico kot objekt, ki nam to že sam po sebi omogoča. Dovolj je, da pogledamo prve vezne liste, pa zadnje, če so različno ilustrirani, in nas že to spodbudi k razmišljanju, kaj se je tam vmes zgodilo, da se je ta preobrat naredil, ne? Torej, ne smemo jih preskočiti. Potem mogoče ta
odnos. Odnos je fantastična stvar. Medve se tukaj zelo dosti, pravzaprav se ima tukaj najboljše, mislim, na tem odnosu. Ker besedilo torej govori to in to in to. In potem jaz v svojem delu napišem, kako se pa neka stvar ni preveč vedro razpletla in se čudiva, kaj je zdaj to, kaj sva zdaj brali. Besedilo je poudarilo neke druge občutke, neko drugo razpoloženje, medtem ko ilustracija lahko to podkrepi, nadgradi ali pa gre v čisto drugo smer, ne? Ker in to je to fantastično in takšna škoda je, če otroci in odrasli, ki jim berajo in sploh odrasli, ki imajo radi slikanice, to prezrejo, ne? Da ne morejo uživati ob tem, kar nastane, ko damo te dve stvari skupaj. Mogoče še kako govorijo, fokus, zorni podgibanje, zaborje dogodkov, geste, simboli, nekaj o tem pa povedali, mogoče tukaj, zakaj jaz ne morem se vedno strinjati, da so slikanice za otroke, slikanice so za vse. Zato, ker so vse ilustracije... No, vsebinsko otroške. Ko pa gledamo ilustracije, so pa, je pa to en tak svet, ki ga katerega vstopaš, torej zatem svojim, prineseš samo svoj kontekst zraven. Na podlagi svojih izkušenj v neki ilustraciji prepoznaš elemente, ki jih otrok seveda ne bo prepoznal. In zato te dobre slikanice nagovarjajo tudi starše otrok, ki jim berejo. Ker prepoznavajo notri stvari, ki jih nagovorijo, ki jih obogatijo, zaradi katerih se potem torej spremenijo kak pogled na svet, zrastejo. Mogoče zdaj o branju slikanic. Prej sem malo omenila, kako začnemo brati slikanico na naslovnici, ne? Ampak tisto, kar je še bolj zanimivo, se mi zdi, kako je potrebno uzavestiti, da slike beremo drugače kot besedilo, da za njih potrebujemo več časa in da se moramo k slikam vrniti. Zdaj, jaz, ki imam majhno prvo šolko, vem, kako berejo še kar v razredu, torej preberejo besedilo in potem v tišini učiteljica pokaže slikanico in otroci gledajo ilustracijo. Vse za prvi trenutek je to v redu, ampak to ni dovolj. To je pasivno sprejemanje slik. Torej se ne pogovarjamo o tem, kaj vidimo, kako se ob tem počutimo. Torej naredimo ne percepcije in ne recepcije, ki jo moramo pri likovnem delu narediti, ne da bi delo sprejeli. Zato torej slikanica zahteva večkratno branje in zelo aktiven pogovor. Kaj opaziš? Kako se počutiš? Kako te nagovori? Kaj to tebi zdaj pomeni? Kakšen je zdaj ta lik? Kaj zdaj to oblačilo pomeni, kako ga ti doživiš, ne? Da bi ga lahko torej celostno prebrali. No, in potem pridemo do tega pojma, ki je meni zelo blizu vizualna pismenost. Najprej moramo vizualno pismenost definirati. Torej, vizualna pismenost je na eni strani torej zmožnost, da sliko preberemo in da jo razumemo. In na drugi strani je vizualna pismenost naša sposobnost izražati se z sliko, z risbo, torej nekaj vizualno podati. Kako zdaj otroci razvijajo svojo vizualno pismenost ali pa tudi odrasli? Ker se o slikah v slikanici pogovarjajo, ker je posebno to aktivna, torej ta aktivnost, ki ni več pasivna, gre za, torej za najprej moraš opisati. Mi moramo priti iz vizualnega v verbalni, ne gre drugače, pogovarjamo se, o stvari govorimo in moramo najprej to prenesti, najprej moramo zelo dobro opisati. To pomeni, da moramo najprej opaziti, videti, imeti čas, da sliko vidimo, jo opišemo, potem jo analiziramo, vključimo zraven pač vse, kar potrebujemo, da lahko se neko podobo sprejmemo. Ne? Tudi svoje izkušnje in na koncu interpretacija. Med dve, moramo najbolj poudariti, da torej med dve interpretirava, vse to analizirava, ampak sve so vedno odprte. Nekdo drug z drugimi izkušnjami, z drugim znanjem, ki stopa v slikarnico skozi druga vrata, bo prišel do neke druge interpretacije. Ne? Problem je samo pri tem, če sploh ne stopimo skozi nobena vrata. Mi smo potem samo pri besedilu in tistih lepih slikicah zraka. Ne? Torej, enakovredna obravnava informacij nam potem omogoča, da razvijamo tudi svojo multimodalno pismenost. In zakaj je to tako pomembno? Ker živimo v multimodalnem svetu, ker naši otroci obvladajo internet prej kot karkoli drugega, majhni znajo s tablicami zelo dobro, ne? Torej socialna omrežja so realnost in če pogledamo, mi vse, torej vse te podobe beremo zgolj vizualno. Najprej vidiš barvo in obliko in veliko sliko in potem, če ti je to pritegne, potem greš ti k besedilu. Zdaj, skozi slikanico je lahko tudi pripeljeno do multimodalne pismenosti. Zdaj bi pa jaz še pokazala na konkretnem primeru te slikanice. Ja, mogoče čisto tam pri multimodalnosti še zakaj,
Hotla sem se mešati samo v tem delčku, kaka je torej temeljna razlika med slikanico in ilustrirano knjigo. Slikanica mora razviti zgodbo tudi skozi ilustracijo, ilustrirana knjiga pa samo ilustrira določene prizore. Tu je temeljna razlika med obojim in zato v bistvu sploh ni težko razlikovati, kaj je slikanica in kaj je ilustrirana knjiga. Torej ne gre zgolj za dolžino, ampak gre tudi za to, kaj ilustracija naredi. In čeprav sem preskočila prej literarni del, bi vendarle povedala, da sva ugotovili s tolikimi in tolikimi analizami, da recimo lirska poezija zelo težko razvije pravo slikanico, zato ker ilustrator kvečemu dobro podaja vzdušje, ki ga pesem podaja. Odlične so lahko slikanice, ki imajo epsko poezijo, zato ker je to zgodba, ne? In seveda vsa kratka proza, seveda osnova pa je tudi slikanica brez besedila, ki ima naslov, ki nas usmerja v branje, ki si ga moramo sami narediti. Pa bi jaz na tem primeru pokazala, kako na tem primeru vidi, da avtorica Melanie Huot, kako ne funkcionira tole branje. Če bi zdaj mi brali otrokom to slikanico, brez da jim jo pokažemo, in bi brali. Nekoč je živela miš, stanovala je v hiši na podeželju, potem je miš spakirala torbe in odšla na potovanje zelo zelo daleč stran in nikoli več je nismo videli. Nič se ne bi zgodilo, ne? Zdaj, mi kot odrasli bralci že intuitivno tole rdeče in veliko preberemo z drugim glasom. Ja, se strinjate? Ja? Potem je miš pakirala torbe in odšla na potovanje. Zakaj? Ker je ta avtorica ustvarila torej, tri književne like, sebe je postavila kot lik, tega svojega mačka, ki ji ves čas nagaja, po slikanici je postavila kot lik, in še miš, ki je pravzaprav žrtev. Kako je, vidite, ta preplet je potrebno pogledati, kako je to besedilo že likovno razumljeno in kako tesna je ta povezava med ilustracijo in besedilom, takole je prepleteno, ne? Ker mi tudi tukaj v tem delu moramo prepoznati, da je rdeče pisalo govor tega mačka, in je ta maček poslal tole miš. In da je tole njegovo nagajanje, kako se je on porinil noter. Gledamo naslednjo stran. Imate, Willibald se nekaj usledil in kaj je zdaj naredil? Willibald je začel pisati sam slikanico in je povsem uničil to spodno ilustracijo. Kako bi zdaj to otroku prebrali? Brez da aktivno opazujemo torej ilustracijo in se pogovarjamo o tem, kaj piše in kje je to postavljeno in kaj je prečrpano, ne gre. Ne? Enostavno tega ne moremo narediti. To je tak dober primer multimodalnosti. To pa pridemo do najnega skupnega, do grand finale. Ja, kaj ti zdaj ti? Torej, ko sva analizirali vse te slikanice, že za poetiko slikanice, na koncu je treba napisati sklep. In se sprašujeva, kaj pa zdaj to je, in ugotoviva, da ilustracije v bistvu menjajo pomen vsemu v besedilu, ne? Zato to lahko najlažje dokažemo s tistimi slikanicami, ki imajo več različnih ilustracij, oziroma več različnih ilustratorjev, se upravičujem. Torej, vsak po svoje vidi in vsak po svoje ilustrira. Ne? In zato mogoče tudi, ko gledamo različne ilustratorje z istim tekstom, pravzaprav nam eni bolj ustrezajo, jih znamo bolj prebrati in podobno. Torej, vse se spremeni, če beremo samo tekst ali če beremo oboje skupaj. Mi tudi pa so potem identificirali pa še nekaj teh elementov. Pojavljajo se v ilustraciji, da liki, ki v besedilu niso omenjeni. Ampak kaj to zdaj pomeni, če se v ilustraciji znašel nek lik, ki ga besedilo ne omenja? In je poleg lika, ki ga besedilo omenja. Če je ta naš literarni lik izjemno pomemben, v besedilu zvemo marsikaj o njem, potem pa ima zraven v ilustraciji nekoga drugega in je z njim v nekem odnosu.
zakaj nam to zdaj pove? To nam preprosto pove več o tem liku, ki ga mi proučujemo. Ne? Ali je prijazen s tem, ali lepo z njim ravna. Vse to moramo prebrati in potem ugotoviti, kakšen resnici je. Ne smemo spregledati. Ne? In pa smer gibanja. Ne? Navajeni smo brati iz leve proti desni in torej, ko gre naprej v zgodbi, gre desno in to v besedilu seveda ne piše. Čas velikokrat ni napisan. Kdaj se dogaja muca copatarica? Ne piše v besedilu. Je pa Janja identificirala iz ilustracije. Ne? Na koncu je zima omenjena in je sneg. Ampak predhodne ilustracije vam pokažejo otroke, ki grejo lepo bos. Ja, ampak piše pa ne v besedilu. Bosi so. Ampak tista jesen, najbrž se, da se zdaj ni deževna in ni taka mokra in vlažna. Tisti gost je tako topel, take rumeno-zelene so in listki odpadajo. Otroci so bosi, pa ne delujejo premraženo. Da ne bova zamujali. Ja, prostor. Prej si omenila, kako zdaj torej je krasno te elemente spremljati. To je tudi zelo pomembno za razvijanje vizualne pismenosti. Ne? Torej spremljati isto besedilo in različne ilustratorje. In pri tem stopiti do lististega samo ta je prava in ta je najlepša, ker so vse edinstvene. Ne? In kako je krasno gledati odraz prostora in časa. Recimo v Juriju Murju prostor je odraz konkretnega časa, konkretne situacije. Jaz sem tako mlada, da sploh ne vem, da so imeli take pipe in te pručke, ne, nekateri so spomnili. Jaz sem bo pozimljala. Potem, če pogledamo tega, tega naslednjega Jurija Murija, ki se kot kekec odpravi od doma in seveda v mački, hočeš nočeš na tako prepoznamo simboliko za dom in vodar koncu Stepančiča, ki pokaže ta sodobni čas. Ne? Nore, naš prostor pretirava za porabo vsega, za produkti. In imate en kup mila in šampon in potem krtačko in voda kar teče. Kar je tudi tukaj fino te bike opazovati, kakšen poklon je Stepančič naredil Riti Volkovi s to... istim. Ne, torej to majico z rdečimi belimi črtami in potem seveda, ker smo tako navdušeni, smo fascinirani, ko Maja Kastelic potem v Dečku in hiši ne, se potem enako pokloni temu najvrštemu zdravniku sklepamo na podlagi črt in barv. Tukaj bi imamo hitre, ne? Ja. No, tu pa ne sveja preskočiti, ne. Literarni lik, mogoče bi samo nadatna in nadatnika osebe. Kakšna je jedrt? Kdo je jedrt? Vsak ima neko predstavo, kdo je. Ampak, če jaz pokažem to ilustracijo in to ilustracijo, pošlem, katera je bolj sočutna, katera je prehodila dolgo pot, katera? No, katera? Da, je hujša. Ja, pogledajte, zakaj to tako preberemo? Kako je upodobljena, kako ima spet lase, kakšen je fokus, kakšen je zorni kot, kako se ona to vleče. In tale druga, s tem stripovskim načinom, ne? Kaj nam to pove? Zakaj je to stripovski način? Zato, da pove, da je ta pot bila dolga in da se ona poti, tale senčne poti, ne? Pa še ena stvar je, morda mi je kdaj očitano, da se ukvarjam preveč s mačkami. Ampak pogledajte, mačka je pomembna. Je res na prejšnji sliki si jo omenila. Poglejte, ta mačka se ne bo nikoli usedla tukaj gor, ker ta jedrt tega ne bo pustila. Medtem, ta mačka uživa tu zgoraj, kar pove, da je ta naša jedrt v tej verziji bolj sočutna, tako jaz preberem. Se strinjate? Potem imamo pa razpoloženje. Razpoloženje ilustrator dosega z barvo, z zornim kotom. Mogoče bi tukaj ravno zornim kot omenile. Oboje gre za en strašen težek trenutek. Torej v ponoči nikoli ne veš, je to trenutek, ko ta deček je pobegnil iz šotora, hoče iti k mami, šotoril je na korišču in očetu. In to je trenutek, ko mora zgrabiti kluko in mora stopiti noter. Gledate, da je grozljivke? Ker slišiš zraven in se mora to, in on mora priti noter. Da se bo nekaj pozitivnega zgodilo, računamo s tem, ker je tukaj malo svetlobe, torej ne spijo še. Strašen zvetek, ne? Tale je hujša punčka in velikan, ko mama velikanka so svojo jezo se nagne nad sina.
in imamo tole perspektive, torej od zgore na vzdol gledamo, ne? Mi vidimo vse strah, vse gnev, vidimo v njegovem pogledu. To, torej, da ilustrator tako izbere zorniko, barve vse to podkrepijo. Ne? Vidite, sama rdeča in potem taka temna sveta, ne? Razpoloženje. No, ravno pri tej slikanici sva imeli, ne, je konec, gre torej za niz in vedno znova družinsko nasilje. In besedilo na koncu pravi, mama se je ustavila in z dečkom sta se šla igrat. Ne, torej, prekine krog nasilja. Barva? Torej, to se ne dogaja pred jasnim, vetrim, modrim nebom, ampak pod takšnim močnim rumenim, ki meni pove, joj, to pa zdaj ne bo dobro. Drugače to nasilno občutim tole barvo močno, ne? Me drugače ne govori. In nisem mogla priti do strinjanja. Zato pa je krasno, ki je odprto, ne? Več interpretacij. Vse sva čisto pri zadnji skoraj še. Ja. Indra Igunšo besedilo je tako krasno, zato ker potem beremo slike, dobesedno beremo. Pri dečku in hiši je Indra dokončnega besedila ogromno. Po mojem, če bi ga izpisali na tipkar, kar še nismo naredili, pa bo zelo veliko. Ne? Ja, po mojem bi kar dobili dovršni del besedila in ne bi bila več to slikanica brez besedila. Ne? Torej, intraikonično besedilo je tisto besedilo, ki je v ilustraciji, ki je lahko ali iz besedila izpisano, ali pa si ga ilustrator ustvari sam. Ne? Zato je fascinantno, kako ja. Nekateri avtori, po mojem se ne čisto ne zavedajo, kaj to pomeni, da dobiš zraven ilustratorja, ker dobiš so avtorja, so pripovedovalca, ne? In kater so te kombinacije posrečene, potem je tako čarovnija. Je super, ja. Ne? Če pa če niso, pa, pa ni, ne? Mogoče tukaj, no, sam pokažemo, kako to zgleda. Torej, to je ilustratorka dopisala, dodelala, razložila, pojasnila, pojasnila je, zakaj brata ni na slike, ker na naslednji strani ti ugotoviš, da obstaja še en brat. Se vrneš, ugotoviš, da brat ni ilustriran. Aha, pripis je, brata ni na sliki. Pa vedemo čisto konec. Najlepša hvala založbam, ki so nam dovolile, da sva pokazali ilustracije. Torej, najlepša hvala Dragici Haramija in Jani Bati za tole res izčrpno predstavitev. No, kot se je skazalo, je tema res taka, da bi o njej lahko razpravljali več ur, verjetno tudi več dni in ne zgolj 3 ure. Ampak držimo se tega časovnega razporeda. Vsem, kar je bilo doslej v slikanici že povedanega, je treba dodati še en pomemben vidik, ki ga mladi in odrasli ljubitelji slikanic nekako ne smejo spregledati. In sicer gre za vprašanje povezano z recepcijo in pa vrednotenjem. Kakšna je kakovostna slikanica in kako jo prepoznati? S tem knjižno didaktičnim vprašanjem se bo v svojem prispevku ukvarjal Igor Saksida, literarni zgodovinar, predavatelj na pedagoških fakulteti v Ljubljani in Kopru, pri svojem delu pa se sicer ukvarja tudi zgodovino in teorijo mladinske književnosti ter didaktiko književnosti. Ampak smo malo drugačni, da bomo malo manj kontrasta. Od ko boljš? Boljš, ne? Ja. Dobro. Cenjene kolegice in kolegi, tako natančne so bile moje predgovornice pri času, še celo malo prej so končale, tako da očitno se vsi skupaj dobro držimo tistega starega načela, da je dober esej ali pa dobro predavanje. Učinkovit vod, učinkovit zaključek pa čim manj tega, kar je vmes. Tako da bom tudi jaz poslušal, glede na to, da bomo skupaj zdaj že skoraj 2 uri stvari bolj ali manj skicirati, morda celo pustiti prostor potem še za kako razpravo. Kolegica, ki je upravila ta simpozij, je imela po moje zelo srečno roko pri zaporedju referatov in tudi pri zaporedju tem. Vse smo slišali vse od medbesedilnega zaklada v povezavi z ilustracijami preko seveda zgodovine ilustracije, zdaj do kriterijev za razumevanje kakovostne slikanice in interakcije. No in jaz bom pa seveda v svojem delu se spraševal to,
česar Janja ni imela časa povedati, sicer vem, da ve, kako pripraviti po eni strani mlade bralce do tega, da bi opomenjali slikanico in pod mlade bralce mislim seveda najprej svoje študente in študente, pa seveda tudi učenke in učence. Tako da vam bom predstavil nekaj možnosti in nekaj, recimo tem, ki se zdijo meni kot učitelju književnosti, pomembna pri šolski rabi ali pa nasploh kurikularni rabi književnosti. Pod pojmom kurikularna raba ali pa šolska raba seveda zajamem vsako delo z besedilom, kjer bralec ni sam in kdor je znal dobro brati ali pa poslušati to, kar so nam govorili zlasti moji predgovornici, potem je seveda popolnoma jasno, da doživljanje slikanice ni to, da damo otroku slikanico, mu jo kupimo, mu rečemo, usedi se pod cvetočo češnjo, odpri slikanico in padi v nezavest ob bralne migrane, ampak da je seveda nenehno na vseh ravneh potrebno spodbujati aktivno delo slikanico. Torej, branje ni nekaj, kar prenesemo s seboj na svet, branje se treba učiti od 1. Do 101. Leta. Po katerih kriterijih je mogoče prepoznati kakovostno slikanico, je moje prvo vprašanje in kako razvijati recepcijo slikanice pri tako imenovanem bralnem dogodku. Bralni dogodek ni samo v šoli, bralni dogodek je branje pri bralni znački, je branje pri Tankerjevem tekmovanju, je branje v večerih s knjigo v tej ali oni knjižnici za bralnega medvedka in tako naprej. Vse povsod je naša odgovornost, ne samo dolžnost, da kot mentori branja pomagamo bralcem pri čim bolj kakovostni recepciji slikanice. Jaz bi tu za začetek ponovil ali pa podčrtal temeljno bralno razvojno in motivacijsko načelo. Seveda ne beremo česar koli. To je nekoč rekel moj dober prijatelj Primož Suhodolčan. Glavno je, da otroci berijo, pa če tudi berijo karkoli. Ne, ni res. Tudi jemo ne česar koli, razen če ne želimo. Ja, tako je. Ne. Logika. Ja, pa recimo ilustratorica X, ko se prej pogovarjali, ne, je otrokom tako grozno všeč, ne, za katero jaz recimo mislim, da ni najboljša, in to bo torej argument, da jo bomo kar naprej ponujali, je argument hamburgerja, o katerem je rekel, o katerem je prej nekaj spregovoril Pavle, torej tudi ne jemo česarkoli, ne, če je torej otrokom všeč hamburger, tem in dajmo trikrat na hamburger, ne, tudi če bi referendum naredili med mularijo v vrcu, ali bomo jedli govedino pa špinačo ali milko, bi približno lahko ugibali kakšen rezultat. Torej, če je delo z mladim bralcem pri bralnem dogodku, v šoli, pri bralni znački, kjerkoli, vzgojno delo in če skrbimo za duhovno zdravje, če smo rahlo patetični, potem ne bo bral česar koli. Ne veremo slikanic, ki so po likovni podobi hamburger, to se pravi so kičaste in delujejo na prvo žogo s kričečimi barvami. Jaz vam povem, pa se kdo dela v šolsku ali v sistemu, sam ve, da dnevno kljukajo na naše, v naše inštitucije razno razne založbe. Veste, za malo da ne 30 centov dobite, lejte pa zlato, pa kriči, pa še Disney je podobno, ne, in podobno, no, takih kičastih izdelkov, temu niti ni mogoče reči slikanica, to vrstnemu kriminalu zoper tiskarsko barvo in papir, bomo seveda zelo potni vrata. In seveda tudi jezikovno ne smejo biti pootročene, tam ni napaka, namenoma sem napisal L, ta logika, ne, čim lažje, tem bolje, čim manj zahtevno tem ustrezneje se mora v naši šoli počasi nehati. Samo ena šola je dobra šola in ta šola se imenuje zahtevna šola, šola, ki daje otrokom izzive. Danes v naših šolah cela vrsta otrok dolgočasi, ne pa storilnostna šola in podobne abotnosti ali pa klima in samopodoba in podobni kozmetično-meteorološki vojni. Temeljni kriterij za prepoznavanje kakovostne slikanice in njene izbire so seveda, zdaj bom bolj ali manj pravzaprav ponavljal tisto, kar so že kolegice pred menoj povedali, da mora biti več pomensko kakovostno jezikovno sporočilo, to se pravi ta virus polisemije, o katerem je pred leti že govoril profesor Paternu v zvezi z literaturo za odrasle, mora biti ugrajen tudi v
kakovostno jezikovno sporočilo slikanice. To je tisto, o čemer je kolegica profesor Blažičeva govorila, da je slikanica, dobra slikanica, pravzaprav naslovniško odprta in da bo jo seveda kdo prepoznaval v tem ali onem zgodbenem motivu. Zgolj nek dogodek, pripetljaj, karkoli kdo drug, pa mogoče med beseline reference na pravzaprav kulturni spomin človeštva. Vsebinska raznovrstnost. Temeljno bralno razvojno in tudi siceršnje načelo je, da beremo kar se da raznovrstne slikanice ali pa literaturna sploh. Če se osredotočamo na slikanice, to pomeni, da bomo brali klasično in sodobno književnost, ne ali, tako kot ne velja danes v šoli dilema, ali Josip Jurčič ali Desamo, ampak je odgovor oboje in ne ali, tako prav to velja tudi za slikanico. Ne ali Damjan Stepančič ali Marlenka Stupica, ampak oboje bomo brali v vrtcu, bomo realizirali študenti in tako naprej. Kar pomeni, da učitelji, vzgojitelji, mentori branja, knjižničari niso prav nobeni pedagoški dinozauri, če posegajo in za v tehnički muzej Bistra, če smo že pri izročilu, če posegajo tudi po klasiki, slikaniški klasiki. Ne? Na vse zadnje, to lahko povemo, je lani komisija za najlepšo slovensko slikanico, nagrada Kristina Blekola, prav v mladinski knjigi podelila posebno nagrado za ohranjanje slikaniškega izročila. Mi smo podelili tega zato, da bi mladinska knjiga to natisnila in potem pospravila vseh toliko in toliko sto izvodov vnuk, ampak najbrž tudi zato, da pride slikaniško izročilo, slikaniška klasika v tej najbolj žlahki obliki med bravce, k mentorjem in podobno. Da se recimo učimo danes po stotih letih razbirati humorno igro, ki se jo gre Smrekar ob ilustracijah, obrazov in tako naprej, oblek in tako naprej. Te postaje cele študije, tako da nekaj smisla, da jaz to obnavljam, je v tej slikanici tudi natisnjena. Beremo seveda tudi po notranjih perspektivah, kar se da različna besedila, igriva besedila, humorna, smešna, duhovita in pravlična, tista, ki so z področja magije, magičnosti in tako naprej. Beremo tudi realistična besedila, prav s tem imamo v slikanicah, pa prosim naj me uredniki takoj postavijo na laž, ker bom zelo vesel, največ težav realističnih slikanic, tudi ne in pol literarnih, imamo v resnici precej malo. Kakovostnih, strokovnih slikanic ni veliko, ne? Brez problema, če bi zdaj naredili vsak nepoved 10 slikanic, sem skoraj pripričan, da bi večinoma govorili o pravljicah, pa verjetno o kakvi igrivi, nonsensni poeziji, kakenci, venci, nakamenci. Kakovostne realistične literature, ki bi seveda stvarno prikazovala svet otroka, v poeziji tega sploh ni, če damo peden peda, bolj ali manj oklepaj, pa tudi naravni zgodbi tega precej malo. Tako da to je mogoče ena taka misel zagdaj naprej. Beremo tudi problemska slikaniška besedila z najrazličnejšimi pristopi do problema od humornega, recimo, če ima pred mučmi kako v Bad Cole, pa do tega, kar je Janja prele že pokazala, skrajno pretresljive in zanimivo, recepcijsko zelo dobro odzivne slikanice Punčka in velikan Neli Kodrič, ki jo mimo grede smo fascikl doma, prav s tem v vrtcu lahko berejo in jo otroci zelo natančno razumejo. Vam bom povedal samo en hec, da ne bom kasneje pozabil v zvezi z Neli Kodrič. Eno od vprašanj, ker moje izredne študentke predšolske vzgoje učim tudi zastavljanje vprašanj že v vrtcu na različnih ravneh, in eno vprašanj sklepanja je na podlagi povezave zgodbe in ilustracije, kakšen je bil odnos, po tvojem mnenju, med velikanom in punčko na začetku slikanice, na začetku zgodbice. In zdaj pričakovana stvar glede na barve je, on tam leži, obrnjen stran, kar rada ona se igra, da se nista imela rada, ne? Da sta utujena, da ni med njima bližine. In en mulo v vrcu reče, ne, sta se imela rada, kako? Ja, če ima pa rožice v laseh, pa kje ima pa? In je šel na naslovnico, ne, in tam ne moreš biti jezen, če imaš rožice v laseh. Tako da otroci seveda so že v vrcu sposobni briljantnih odgovorov in opazovanja detaljev, če dobijo prava vprašanja.
In če se mentori ne zatekamo v to, da pada nebeška mana v obliki bralne kulture z neba kar sama od sebe. Kakovostna likovna govorica je seveda prav tako bistvena z inovativne likovne tehnike, prepoznal narodovski slog, o čemer smo prej slišali nekaj besed, in zato je tudi za strokovnjake samo opozarjal, da je to en od kriterijev. Potem součinkovanje besedila in ilustracij. Kakovostna ilustracija na tak ali oni način vedno likovno, torej besedno sporočilo seveda dopolni. Zdaj teh razmeri med podobo in besedo ali besedo in podobo, jaz moje pedagoške princese in prince vedno učim. Pri slikanici se ne gre spraševati, kaj je pomembneje, ilustracija ali beseda. Ali beseda ali podpodoba. Ker je to približno taka neumnost, kot če bi spraševal, kaj je bolj pomembno za ploščino, dolžina ali širina. Slikanica je produkt, je součinkovanje obojega, je ne mehanična vsota. To je ključna logična napaka. Ne? Zato brez součinkovanja, brez produkta slikanice ni. Zahtevnost književnega besedila bi moralo biti, ali pa slikaniškega besedila, načeloma ni pretežkih oziroma prelahkih besedil. Vi lahko naredite esejske naloge ob izštevankah, ki jih ne znajo rešiti študenti, ali pa berete v vrtcu izrazito nemladinsko literaturo tipa Povodni mož. Tudi to obstaja. Ne? Seveda je tu bistveno, kaj počnemo o literarnem besedilu, ob slikanici v tem primeru, in to je ključno in bistveno vprašanje mentorjevega sodelovanja, mentorja kot modela. Zdaj, taka zanimiva nasprotno razmerje, ne? Jaz bi rekel, da je to nasprotno razmerje med besedilom in ilustracijo, je tale, danes bi lahko rekli, ker nada Pavle že kar slikariška klasika, kjer jaz na podlagi ilustracij vprašam, kaj mislite, ne? Katero besedilo je to, koliko je to besedilo stalo. Ne? In seveda, zdaj, če mi opazujemo zlasti tale del, ne? To bi očitno za nek modern čas. Prav tako je tudi to, vsaj, no, če že ne prav modern, ampak tehnološko na prednem času se pa to že dogaja. V resnici je to seveda znana ilustracija kraljiče na zrnu graha, ne, ki ima tudi celo vrsto nadgradov. Vidiš, to je originalno, no to, tako to vam je bila prava zgodba, oziroma v starejšem prevodu, to je resnična zgodba, ne, kjer gre v bistvu za interpretacijo in to nasprotno interpretacijo v smislu časa v pravljici in časa v slikanici, sklepne misli. Ne? Prava pravljica se v resnici, mi rečejo moji sogovorniki v seminarju, prava pravljica se ne dogaja med klatnicami v življenju, pa še marsikaj drugega bi lahko videli iz tega. Prej ste govorili o dodatnem liku, ne? Pa už Vladimir gre na štop, Mojce Osojnik napiši, čim več idej oziroma misli, ki jih ima po tvojem mnenju oseba, ki ni omenjena, ne, prošček, ne, kaj pa si on misli in zakaj je bila žena tako strašno počasna, ne, ja, očitno je nek filozof ali matematik ali nekaj, plus, da ne govorimo o liku in jeziku, to bi verjetno Janja naredila še lahko celo ekspertizo, kdo je zdaj pravzaprav ta in na kaj, kakšne reference na vse vlečemo, do najbrž kakšne flower power generacije ali bok si vedi kaj vse, ne, ja. Iz mojega razreda, kako to konkretno poteka? Pri seminarju bi jaz lahko seveda dajal razne bolj ali manj nezanimive naloge in bi mi študentke 450-ič copy-pastale Wikipedijo, ampak naredim drugače. Ena od možnosti, dajem jim interaktivne predelave literarnih predlog, ena od možnosti je tudi izdelava slikanice. Ne zato, da bi postali da bi imeli uredniki na mladinski nove ilustratorje, daleč od tega. Igra je zelo podobna, kot to velja za osnovno šolo. Učijo se spoznavati tehnike likovne preinterpretacije besedila. Tako mi delajo tipne slikanice iz Murce Copatarice, delajo mi tudi lutkovne predstave, delajo mi filme, jasno, da v zadnjem letu predvsem repajo. Po literaturi, recimo odličen rep, so naredili po princeski z napako. Ena od možnosti je tudi naredi, ilustriraj, dopolni, dogradi slikanico. No to so bili cilji, samo deloma sem jih izpisal,
kolegica je želela predstaviti zbirko Enci, Benci na kamenci, znamenito Čohovo ilustracijo, preko najbolj znano. Tri pesmi nadaljujejo in ilustrirajo prvošolci, kjer se ona z njimi usede. Tri, pa jaz, jaz je seveda študentka. Ne? Bo to delalo? Oh, ali ne? No, da vidimo, kje je tako dole napravo. Koža raja hov, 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 muca, hitro prid domov, da ulovila boš se miši, ki se skrivajo po hiši. Dopolnijo skupaj. Mačka je rekla, za mišmi ne bom tekla, tam je tam pes, ena miška na streho zbeži, nobena mačka je ne dobi. In to so ilustracije prvošolcev. Zdaj lahko bi se pogovarjali, da so dobre, da so slabe, da so ne vem kakršne bolje že, ampak ni v tem bistvo, ne, ni cilj proizvodnja kakovostnih verzov in slikanic, cilj je vstop v igro, ki je podobna ljudski izštevanki ali pa šaljivki, kakorkoli že. No, to je pa potem ena od tistih tri pa jaz. Ženi in nevesta pod mizo štrukle jesta, na vilice jih natikata, pa usta jih pomikata. Pa koli pa študente napiše, pa žena sta postala, v vino vrn miš poslala, miši nazaj ni bilo in vince je pošlo. In to tudi zdaj vidimo, zakaj je vince pošlo. Ne? To je njena ilustracija. Meni se zdi se tudi sicer zanimiva, ampak gotovo študentka, ki bo to tako sama rada ilustrirala in tudi duhovito nadgrevala besedilo, bo najbrž tudi bolje učila slikanico, ne? Da tako rečemo. Branje slikanice pri branem dogodku izhaja iz nekaterih temeljnih predpostavk. Vsak mentor branja pri branem dogodku, od šole do branje značke in podobno, izhaja seveda iz subjektivnosti in delnosti literarno-estetskega doživljenja. Nerazumevanje teorije branja je, vsak bere po svoje. Da, to je subjektivnost, vendar vsak bere tudi delno. Vsak lahko samo en košček vidi. In smisel našega skupnega pogovora, tudi tega seminarja najbrž tu, je, da bomo, ko gremo domov, vsi, ključno s predavatelji, vedeli v slikanici, kaj več. In če pa koga, je pa to naloga šole. Zato mentor nadgrajuje prvotno doživetje, odpira poti, kaže stezice ali jih pa riše k tako imenovanemu kompleksnejšemu doživljanju slikanice. Čisto vseeno je, v vrtcu ali pa na postdoktorskem študiju. Vsi imamo isto nalogo, vsi smo na istem, bi rekla Katajnike. Spodbujanje pogovora torej, o slikanicah v skupini mladih naslovnikov danes ni problem šole količina informacij. To vi sami dobro veste. Danes so informacije kvečemu prelahko dosegljive. Jih tudi ne cenimo, jih ne sprejmejo več za svoje. So pa otroci grozovito osamljeni v tem, da se z njimi nihče ne zna več pogovarjati. Da jim ne znamo več prisluhati. Da jih ne znamo več pripraviti do tega, da bi utemeljevali svoje mnenja. To je razvijanje kritičnosti. In če se bomo umikali v privid, sem vse na profesorju Google, bodo še bolj osamljeni in še bolj izgubljeni v tem svetu. Kljub temu, da na klik prideš v sekundi v enciklopedijo Britanika. Ne? Vrednotenje in poustvarjanje ob slikanici, ena od večjih oslari, ki sem jih slišal od enega profesionalnega solivca pameti nižjega ranga, je bila bog ne dej slikanica, kaj ti podoba omejuje otroško domišljivo. Ampak veste, na koga mislim, kaj ne da? Tako da ni to tako, kar tja iztrte zvito. Sedaj, gre za to, da je ideja, da ne bi sploh kazal ilustracije, češ da potem otroka ne vem kaj. To bi povolj pomenil, slikanica je škodljiva, ne? Manj da noben resen človek tega ne verjame. Ilustracija torej ne omejuje otroške domišljije, zato jo je treba učiti brati, ob tem pa seveda razvijati, kot ste morda tudi prej lahko zaslutili, tudi vrednotenje oziroma poustvarjanje. No, neke možnosti, čisto konkretnih. Recimo, ob Amaljetjevi, danes že kar klasični slikanici brez besedila, eni pravi tudi temu tiha slikanica, pa tako naprej, mislim, da je slikanica brez besedila čisto v redu, je, da pripovedujemo zgodbe v ilustraciji. Ampak to ni dovolj. Mi moramo seveda še opazovati razliko v recimo teh podrobnostih, kot so oči, ta tračna recimo zasnova, zakaj je to, zakaj tako dolgo, ne? Odkje je ona smuča,
in podobno. To z otroci z velikim veseljem, kako se spremenijo obrazi na naši ilustraciji, obrazi v tem primeru seveda volkov, etc. To je taka zelo preprosta, recimo temu didaktična stvar. Morda kaj bolj zapletena je slikanica brez besedila tudi na didaktični ravni, ko skušamo preprosto povzeti ali to, lahko bi rekli prevesti, kaj nada iz likovne govorice v besedno govorico, medvedkovo jutro. Kaj se dogaja z medvedkom v tej znani Mančkovi ilustraciji, oziroma slikanici, avtorski slikanici Grundo se igra, ampak seveda potem lahko 1, 2, 3 naredimo, da o ti sam nariši ali pripoveduj ali odigraj, kako pa poteka tvoje jutro in ni nobenih posebnih težav. To vsi poznamo, kaj ne, da slikaniška klasika, Niko Grafenauer, učenjak, ena taka zelo zanimivo, kako bi temu rekli, dopolnjujoče razmerje je vers hišnih rup mu ni na poti. Ne? 5D5 namreč rad prelistava kupa vseh mogočih. Ni hišnih rup mu ni na poti. Ne pove Grafenauer, kaj je hišnih rup. To razloži Manček. Plus to, da je to edina ilustracija, kjer se ta album, kompozicijsko je celotna slika predstavljena kot album, goraj začenja malo vihar. Ampak to ni dovolj. Mi lahko rečemo, katere knjige bere po tvojem mnenju 5D5 in kaj lahko vidiš že na podlagi tega, kar očitno ga zgubajo živali. To bo en rekel, ja, to je pa leksikon v mucah. Ne, to je pa Maček Muri. In tako imamo nenadova polje za po eni strani izražanje lastne subjektivnosti in po drugi strani seveda za širjenje tega predeljnosti. In katere knjige bereš ti je seveda logično vrednostno vprašanje, a si podoben 5D5 ali ne. Pa še bi lahko ravni priklicanja informacij in sklepanja izpeljali iz tega. Slikaniška klasika niti podrazno ni nezanimiva. V tej vam vsem znani ilustraciji Marlenke Stupica, Moj dežnik je lahko valon, je dežela klobučarija, seveda narisana na dvostranski ilustraciji. Kakšni čudoviti klobuki, vsak je bil drugačen in rasli so na dolgih peclih, piše. In seveda taka, tako kompleksna, tako v podrobnosti izrisana ilustracija, kar kliče potem, da otroci opisujejo, kaj vidijo, kdo bi kaj lahko nosil, kakšna so razpoloženja, ki so narisana tam na eni in na drugi strani. In potem jih seveda lahko rečemo tole. Narišimo klobuk, ki bi ga pa mi prinesli iz klobučarije. In tu vidite otroke, stare tam, do 8 let, ki narišajo pravzaprav po isti logiki kot ilustratorka svoje imenitne klobuke. In povedo, komu bi jih dali, ali bi jih sami imeli, ali kaj takega. Dragica ima prav, seveda zgodba ima zgodbenost, ne, pesniška zbirka praviloma zgodbenosti nima. Imajo pa tudi pesniške zbirke včasih kompozicijo narejeno tako, da je neklog. Ne. To kar pomeni, da bi najbrž nekaj takega potem lahko spremljala tudi ilustracija. No in to je pa to veliko manj, to ima prav veliko manj vidno kot pri Fravnici. Recimo, ali pa recimo Kosovel, ne, kjer sta Grafenauer je to naredil tako, da je spremljal od jutra do večera otroka in temu so seveda sledile tudi barve in razpoloženje v ilustraciji. No, tu je en primer Kosovela in njegove knjige Moj sončni dan, gre za otroško liriko in lirika ni zgodba, ampak je stanje, ne, razpoloženje, vtis, hipno, lahko bi rekel impresija, vse Kosovel v njenem delu svoje poezije, tudi impresionist, se veste. Zato je najbrž treba bolj statično opazovati, kakšne so barve, kakšne so kontrasti, kdo je ob otroku, kaj otrok sploh sanja, kakšno je njegovo razpoloženje in kako je to pokazano. Ne? Gre za noč razgledni črna klija, pridnik meni, bela vila. In kako bi izgledalo vrednotenje, že v drugem razredu, ko me obišče bela vila, kaj dobim? Ne? Ta letejo, 7 let ni moj teo, mimo grede, da ne bo kdo misli, je drug teo. In kot vidite, so vse, če bi nek vtis že pač dobite, da kako zelo raznolike in subjektivne so te poustvarjalne dejavnosti.
No, za konec še mogoče dve zadevi, ne, nadgrajevanje skozi didaktični pristop zgodbe. Tu bodo opisovali domišljijsko književno osebo, to je namreč oseba, ki si jo fantek želi, ker ne more imeti psa. Potem pa, ko dobi psa, se pa seveda ne konča tako, da pošlje pika dinozavra v muzej ali kamorkoli ga pa že pošlje, ampak imamo nove dogodivščine pika dinozavra. Ti nadaljuj slikanico. Na smučišču, v deželi dinozavrov, Piko in Benjamin sta šla v Kanado na Niagarske slapove. Piko se seveda tudi zaljub, pa gre sta v deželo sladkari. Vse to zmorejo s primernimi spodbudami in tančnim branjem slikanice, že kot vidite v drugem razredu. V vrtcu zmorejo še tudi nadgrajevanja živalskih uspavank, recimo mišja uspavanka, kjer gre za neko duhovito razlago luninih mer. Hkrati pa po mojem mnenju tudi za zanimivo pravlično temo. Najmanjši, najpomembnejši miška je tista, ki bo luno odščipala vse do ščipa. Ne? To je pa otroška razlaga. V spavanki lune zmanjka, ko miška odpolne polne lune oziroma sirčka odščipa koščke. Ne? No in potem otroci zdaj pa sami drugače ilustrirajo po svoje to zbirko. Recimo, uspavanka za čuke, uspavanka za piščance, vprašanje in tako naprej. In ko smo že govorili o dialogu, torej vprašanje za razvijanje razumevanje besedila so pred vami in hkrati vprašanja, spodbude, ki jih usmerjajo pogovor. In to je nekaj najlepšega med Lilo Prap, ki vemo, koliko, da ni ravno vrčevska punčka več, in med otroki, recimo Olivia, s 3 leta in 7 mesecev. Kaj pa ima, kje pa ima kača hišo? Lila P, 57 let in 4 mesece. Kače so doma v majhnih votlinah, tam imajo vse, kar jih dela srečne, svojo družino. To, da otroke spodbudiš, da vpraša avtorja take duhovitosti, ki so v bistvu nonsensne, je mislim, da najboljši dosežek sodobnega, odgovornega, zahtevnega dela z besedili, ki ne izhaja iz privida, da otroci kar sami rasejo kot gobe po dežju, ampak iz zavestnega ustrajanja v šoli ali pa pri bralnem dogodku visokih pričakovanj. Vabim torej Suzano Brica, diplomirano oblikovalko vizualnih komunikacij, ilustratorko in docentko na smeri ilustracije na Ljubljanski akademiji za likovno umetnost. Sicer pa pozna slikanica tudi z ustvarjalske plati. Za svoje odlično ilustratorsko delo je med drugim prijela Levstikovo nagrado, nagrado izvirna slovenska slikanica in pa plaketo Henka Smetarja. Hvala lepa za predstavitev. Torej, glede na to, da jaz pravzaprav izhajam iz vizualnih smeri, bom v začetku že povedala, da moj pogled na slikanico je bolj iz perspektive vizualnih, ne seveda s tem, da dočem reči, da se ne marim vse ostale pomembne aspekte, sploh ne besedilo. Zdaj, glede na to, da je ta tema zelo široka, ne, sem se jaz odločila, da sem izbrala nekaj veliko sebe po svojih posebnih preferencah in primere, ki jih imam in nadejene, so to pravzaprav moje subjektivno izbrani primeri. V tem pogledu, se prav, v tem vidiku slikanice v pač, našem stoletju vidim bistvena dva vidika. Prvi je, da jaz razumem to stoletje kot stoletje, ki je vizualno, kar pomeni, da je ta vse prisotnost vidnih sporočil res izredno močna. In drug pojav sveda elektronskih medijev se mi zdi izredno pomemben za vse današnje razumevanje slikanice oziroma slikanice kot rečeno 21. stoletja. Zdaj, nekako sem izbrala ta vprašanja oziroma ta poglavja za razumevanje in sicer me je sveda najprej zanimalo, kakve razmere med digitalnimi mediji, ki so danes izredno prisotni in fizično rečemo analogno slikanico. Zdaj, veliko je bilo govora o tem, da bo spričo pojava digitalnih medijev, sveda
knjiga kot medij komunikacije dobila manjši prijav, celo šla za ton. Kot kaže tudi sede neke tržne raziskave in kolegi iz področja, ne, ki spremljajo dogajanje, je videti ravno obratno, da pravzaprav je slikanica še vedno ne samo prisotna, ne, ampak obisko celo v porastu, tako da kar kaže recimo že obisk Bolonjskega knjižnega sejma pa drugih sejmov, ki so v bistvu živi, vedno več, celo mlajših založb, pa ne se pojavlja. In analogna slikanica se rečuje ne samo z novimi temami, ampak predvsem tudi z novimi oblikami. Videti je, da v bistvu ta izmuzljiv ali pa neoprijemljiv digitalni medij je povzročil a pa sprožo vprašanje, da če se že tiska slikanica spravo kot fizični objekt, ta postopek je seveda ne samo dolgotrajen, ampak tudi precej drag, ne bi se to naredil potem čim bolj kvalitetno. Seveda je zdaj jaz, še govorim iz strani ustvarjalke, se tega izredno želim. Bilo je že omenjeno, ne, da v bistvu slikanico določa več elementov, besedini in slikovni del, izredno pomembno je oblikovanje, vedno poudarjamo, jaz seveda prihajam tudi iz smeri oblikovanja vizualnih komunikacij z akademije, ne? Tako da leta že opažamo, kako pomembno je oblikovanje knjige, kako pomemben je izbor perja, vezave, tiska, tako da žal so tudi primeri bili, ko je pač eden izmed teh dejavnikov lahko dejansko res uničil trud, vas trud, ki bi vložen prej, se pravi nepravilno oblikovanje, nepravilen izbor, slab tiska. Ne. Tako da pač se misli, da je mogoče zdaj to bolj pomembno zavedanje, ne, da so vsi te dejavniki pač morali biti nujno prisotni za kvalitetno izvedeno slikanico. Ne. Moram reči, opažamo pri založbah, seveda pri resnih, ali pa recimo pri resnejših založbah, da so se tega zavedali, tako da so tudi rezultati pa seveda to potem v nagradah, ki jih slikanice prejmejo in seveda je bistveno lažje, če imaš ti kvalitetno zadeno slikanico, vstopati s tako knjigo na tuj trg. Vsem drug odnos ima tudi tuji založniki, sicer to je pač moje osebno mnenje, mogoče bo bolj založniška hiša, ki je prvi za to meni še dodali, povedal. Spravo, ne gre samo za to, da bravcu drug odnos od te knjige, da, je, mislim, da postane knjiga dejansko tvoj osebni objekt, ki ga hraniš, ki ga imaš na polici, v katerem se res lahko večkrat vračaš, ampak tudi kot neko tržno vlogo ima bistveno več možnosti, ja, če je kvalitetno izvedeno v vseh svojih faktorka. Ne. Zdaj, razvoj digitalnih medijev, ne, če govorimo o tehnični izvedbi ilustraciji, pa bomo kaj nekaj primerov, ne, je seveda vpliv ne samo na to, kako se ilustracija pojavi znotraj digitalnega medija, ampak ta razvoj vplival tudi na podobo ilustracije, ki je v tiskanih medijih. Zdaj, seveda se je razvila računalniška oprema, pri nas na naše stroke je večji meri to program Photoshop, seveda tudi Illustrator. Videti, da se ta računalniška oprema razvija v smeri, da bi vsem nadomestila te klasične analogne tehnike, kar je zdaj seveda rezultiralo lahko v nekih novumih, a ne, pa so se zgodili. Opasati je pa tudi to, da so se začeli ilustratorji tudi seveda spričo te prednosti, da je porabil, mislim, da porabiš v bistvu na manj časa, lahko, če izvedeš neko ilustracijo analogni, v digitalni tehniki, da so se v bistvu začeli tehnik posluževati na način, da so nadomeščali klasične, rečemo analogne tehnike, se pravi klasičen akvarel, klasičen akril, v bistvu zdaj pravzaprav že govorimo o klasičnih tehnikah. Ne. To je moje mnenje, ne, rezultiralo pravzaprav v eni obliki, jaz bi celo rekla, eklektične vizualne pojavnosti, a ne, te ilustracije, prihaja pravzaprav do nekih ponavljanj starih ali pa že poznanih likovnih vzorcev, spravo govorimo o obliki ali pa
vizualnih javnosti ilustracija, ki je bila v 20-ih letih prejšnjega stoletja in 30-ih, 50-ih, 60-ih, nekaj do 8-ih, imam čudek, kada gre za neke trende, ki v ne način res da revitalizirajo ne, neke pretekle oblike, pretekla likovna dognanja, ampak hkrati pa tudi ostaje v nekem pač mogoče malo zamejenem krogu, res pa seveda je, da se dogajajo pač neke neke male ali pa neke spremembe, ki se pravi, če se združuje ne, se pravi, digitalni medij pa neka že prepoznavna klasična oblika vendarle pride do nekih novih stikov, kako človeški medij omogoča. Seveda ne samo kot rečeno izvedo, ampak tudi neka prekrivanja, ki jih recimo prej sito tisk recimo ni tako lahko omogočal, pač več možnosti barv, da smo prej za nek sito tisk porabili, ne vem koliko, spravo teh nosilcev, ne, da si lahko stiskal neko grafiko v 5, 6, 7 barah, ki je bilo že izredno veliko, ne, da se to seveda začinaš kot tehnologijo, bistveno lahko že posežka. Zdaj, omogočeno je zdaj s pomočjo te tehnologije, spravo, recimo, tukaj pač kažem, primer, jaz sem izbrala seveda primere po svoji presoji, ki pa jih ocenjujem kot pač kakovostne primere. Avtor teh del prihaja iz Belgije, ne? Tukaj je avtorica, ki prihaja iz Bratislave, Oljenikova. Jaz sem zdaj Slovenija, te slave slikanice, ne? Tukaj pač pomeni pobeg. Ta slikanica je dobila nagrado Zlato jabolko, nam imenuje Bienalu slikanice, oziroma Bienalu ilustrirane Bejpo v Bratislavi. Izbrala sem pač to delo kot primer, kjer dejansko ta digitalna tehnologija nadgradi pač neke že poznane forme, spomnimo se, recimo kot lahko biznes, spomnimo se lahko. Še poznamo se, da malo zgodovino ilustracije, tudi na neka že ilustrirane dele v povojnem obdobju, ne, se pravi po obdobju svetovne vojne. Je pa res, da so seveda formulacije pač toliko močne, kot je tudi močna avtorska kritika, tako da ne glede na te velike že mogoče poznane forme, lahko pravzaprav pridemo tudi do zelo likovno močnih in prepričljivih knjižnih izdelkov. Zdaj, podarujem mogoče še to, ne, kar pravzaprav mi tudi na akademiji zatem stojimo, da ne glede na tehniko, tehnika je lahko kakršno koli. V bistvu je potrebno za dobro oblikovanje, za slovanje vidnega sporočila, v tem primeru ilustracije, imeti znanje za to, da narediš, se pravi to znanje in slovanje vidnega sporočila, menimo je tisti temelj, ki omogoča kvalitetno ilustracijo. Zdaj znanje je po bistvu to, je pa spet en zelo široka vreča, v kar sigurno sodi poznavanje tako nekih likovnih zakonitosti likovnega jezika, rečem likovne gramatike. Pač to pokriva področje likovne teorije, kot poznavanje umetnostno-zgodovinskih obdobij, specifično potem zgodovine oblikovanja, zgodovine ilustracije. Seveda odnos do besedila, poznavanje pravzaprav vsega vizualnega, kar nas obdaja, ne, sprav širša, kot je ta izobrazba vizualnega in seveda ne samo vizualnega, boljši so rezultate dela, pač to pravzaprav vodim v svoje, pač drznem reči izkušam, predvsem pa to opažamo pri delu s študenti na akademiji. Zdaj, jaz sem sicer izbrala pravzaprav tukaj dva primera, ampak dejansko, če gledamo, prejšnja na primer so se bila predvsej podobna, namenoma sem jih tako izbrala, da bi govorila pravzaprav o nekem
nekim sorodni, sorodnosti s pričo pač teh digitalnih, ne, novih tehnologij, ampak vendarle je pa danes z razliko mogoče od nekih preteklih obdobij v ilustriranju, mogoče opaziti zelo veliko raznolikost pri samih avtorskih pristopih. Pravzaprav bi jaz kar rekla, da gre za nek pluralizem, a ne, na področju vizualne obravnave slikanice, recimo, če bi v preteklih obdobjih lahko potekla neko skupno nit, ki je ilustracija nekako formalno povezovala, če se spomni, če si damo predliči recimo ilustracijo po drugi svetovni vojni, skoraj po 60-ih, 50-ih letih, ki je bila, kot smo že slišali, zaznamovana v močni meri z seveda sočasnimi dosežki v slikarskih praksah, recimo, potem na 70-ih letih vplival post, je vplival pop-art, potem je prišel postmodernizem. Za 90-ih letih pač je bilo vaj značilno vse to poglabljanje prostore, izbira kadra in vstop filmskega in stripovskega jezika, predvsem pri oblikovanju kadra, bi dolaz pravzaprav ne, če gledamo te preglede, tudi na internetu, ilustracije, je tako velik različnih izrazov v tem smislu, ne razumem pač to pluralnost. Izpostavila sem en projekt, ki ga pravzaprav strokovnjaki, oziroma tudi teoretiki, ki se ukvarjajo s tem vizualnim delom slikanice, omenjajo tudi kot nekak temeljni kamen. Gre za delo The Arrival, pač jaz sem kot slovenji prihod, avtorja Šona Tana, ki seveda na zelo specifičen način, najbolj način na to delo pozna, pripoveduje zgodbo, ki je zelo večplastna, zelo kompleksna, pripoveduje pa seveda čisto, kot vidimo, ne, je cela knjiga taka čisto brez besed. Tako da v bistvu vsa pripoved, cela naracija pač poteka na ravni podobe, ki je ob tem tudi zelo okleščena, so cela knjiga zgrajena tonsko, sprav nima barve, a ne, tako da tudi z manjkanjem barve pač avtor se domak umakne ven možnost, veliko možnost ustvarjanja atmosfere, to vse zgradi samo s črno-belo tehniko, ki jo malo tonira, a ne, v digitalne sfere. Tukaj konkretno gre za stik dveh, ali pa sodelovanje dveh tehnologij, ki so svinčnik tehnike, v bistvu narejena risba, ki jo potem skenira in obravnava in v bistvu doda pač ta neoton. Doseže pa ne samo popolno sledenje zgodbi, ampak tudi pri bralcu doseže to, da se res lahko noter potopiš in doživiš zgodbo, v bistvu gre zgodba, govori o migrantih. Ne dogaja se samo v nekem določenem času, ampak v vnašanju raznih elementov, fantazijskih elementov v dosti realno slikavo, ne, doseže pripovedovalec Šon Tan, da lahko to zgodbo ali pa to pripoved beremo in razumemo vse, pravzaprav čas in doseže to nadčasovno postavo. Zdaj, mogoče bi se sam še vrnila, ne, na pluralnost, ki sem omenila, ne, seveda se pojavijo pač neke tendence, pa neke trendi, ki jih v Bologni z veseljem predstavljajo, ker je pač možno opaziti, da se zdaj, za razliko od nekih preteklih obdobij, te trendi bistveno hitreje menjajo, ne, tako da bi se že vsako leto, so že novi trendi. Kar se pa meni zdi pomembno pri slikanici pa je, da je seveda ne razumemo, ali pa ne gledamo tako trendovsko, ne, ampak da so le bistvene pač neke neke v bistvu druge kvalitete, ki so jo lasnici jo zdaj smo reči, skoraj tudi v 21. stoletju še vedno pripriča dobra zgodba, kakovostno besedilo ter ilustracije, sodelovanje med enim in drugim jezikom, skoraj med verbalnim in vizualnim, ter tvorba pomensko nedeljive celote, ki jo podpira kakovostno oblikovanje, če naštejem samo nekaj osnovnih parametrov, kvalitetne slikanice, ki smo jih pa danes že slišali, ampak mogoče tudi bi slabo ponoviti, ker je pač v bistvu slikanice. Zdaj, mogoče še to, če so se v preteklosti zelo jasno razločevali avtori, iz katerih držav ali pa kot katerih kulturnih prostorov prihajajo, je to zdaj povsem zabrisano, v bistvu, a ne, vse, da spričajo vseh informacij, ki so tako lahko dostopne,
z lahkoto zamenjali avtorje iz Koreje in ga postavili v neko severnjaško polje in obratno. Tudi tem, ki se jih ilustratorji lotevajo, so v bistvu zelo, zelo obete. To je zelo dobro videti v, na pregledu teh ilustracij v Bratislavi, kjer so pač ilustracije oblikovane v sklopih po državah in dejansko so te razlike zelo majhne. To je mogoče tudi nekaj, kar se mi zdi značilno za slikanico v, v našem času. Zelo me je veselil, da je bilo že pred mano porabljena ta označba za slikanico kot slikaniško klasiko. Namreč tudi sama sem opazila, da danes na knjižnih policah vidimo ne samo pač neke nove slikanice, ki super, da nastajajo ne, in da jih je veliko, ampak da so tudi prevedena dela in ponovna natisnjena dela. Recimo sem izbrala tri. Ungrerjevo delo, ko ga razumemo kot klasično, ja, kjer so se zavedeni se doma, ker sem izredno veseli, smo seveda, da je prišlo tudi do prevoda, in je neko naše delo, ki je tudi klasiko, pač imam vse mnenje, ampak najprej še s kom delim, skoraj tudi Botre in Lisičice. Zdaj, v vseh primerih, mislim, da se bomo tukaj govorili tudi strinjali, da, da gre za, za kvalitetne slikanice. Kar se mi zdi pomembno tukaj je, da če govorimo ne, o nekih klasikah, pravzaprav lahko rečemo, da slikanica doživela neko svoje zrelo obdobje. Kar pomeni, da se, kot rečeno, slikanice pomediskujejo in določene knjige, kot je recimo konkretno tja, ki so zavrenice doma, postavili pravzaprav referenčne slikanice, na katere se sklicujemo avtori ali pa teoretiki, in jih obravnavamo kot pač neke referenčne točke bi na delodalnih raziskavah ali pa obravnavali. Zdaj, to vprašanje, kaj dela klasično slikanico, klasično zahtevno mogoče, bi opaziti, na to razpravo mogoče opaziti samo to, da vse siceršne odličnosti v besedilu in v ilustracijah imajo praviloma te slikanice še nekaj humane razsežnosti. Ne? Govori o nekih mogoče tudi stvari, ki so nam, mogoče ne arhetipska, ampak bistvene, ne, za nas kot ljudi, da bi jih pač mogoče to, s tem dobil pač to brezčasno element. Zdaj, kar se mi zdi zanimivo, ne, še, kad mogoče nek, novom, ali pa nekaj, kar je specifično, ali pa jaz upažam specifično za slikanico v danes, ali pa v tem stoletju, so neki pojavi nekih, bi rekli, so področji slikanice. Zgleda, kako bi se slikanica še naprej delila na posamezna področja. To so v bistvu neke knjige, kjer bodi si, da se, da se prihajajo neke tradicionalne ali pa prepostavljene zamete, recimo v smislu cilje publike, ne, zdaj, in naznadno kar nekaj slikanic, ki so v bistvu po sami vsebini, tako vizualni kot verbalni, namenjeni odraslim obravcu, gre pa zaprav formo slikanice. Ne? Ali pa da gre za pač prepletanje medijev, kot je omenjen šontan, ker so v bistvu prepletajo medije, recimo klasične slikanice, se tukaj zgodbori sa animacije in tako naprej. Vse to združilo no, v neko pač novo formo, ki pa lahko naslovi tudi v neki obliki, v formatu slikanice. Ja, zdaj, seveda, pri vseh teh delih pa ne gre samo za neke nove velikovne pristope pa inovacije, ampak predvsem je tudi opaziti, da so teme, ki jih avtori obravnavajo, na nek način mogoče tudi nove. In zdaj, te nove teme bih jaz opredelila so lahko smrt, depresija, vpliv sodobnih tehnologij na medčloveške odnose, lahko pa gre tudi recimo za vstop nekih filozofskih tem, ki pač to zdaj nekako niso bili toliko prevnala, ne bo otroško slikanico. Ne. Zdaj, se je skoraj skozi stoletja, pač govorimo o smrti, je jasno, da se skozi stoletja je pač ta tema obravnavala kot neobhodni sestavni del življenjskega kroga. Bila je pač prisotna, ne, govorili se je o minljivosti življenja, ampak ne pa na način, kot jo recimo obravnava ta slikanica, avtor ilustracij Boyd Delbrook, ne,
prevajam pač delo Račka Smrt in tudi pa konkretno tole slikanico so potem tudi vzeli kot izhodišče za izvedbo lutkovne predstave v Lutkovnem gledališču v Ljubljani. Zdaj, kar je tukaj pač drugačno, je to, da je za smrt postala protagonist, a ne, v zgodbi. In to svojo oblikuje pač v tako figuro, da se to obrimamo. Ni pa nič strašljiva. Zdaj, ko sem brala Sere Zuburja, Martina Sere Zuburja, ne, ki je tudi razlagal to slikanico, gre mogoče za tudi za neke drugačne generacijske vprašanja. Namreč pač on pravi, da starši imajo kasneje svoje otroke in zdaj te svoje otroci mogoče tudi prej pride v stik z smrtjo svojih staršev, zdaj ne vem, če je to tudi bistveno, ampak podoba smrti je drugačna. Zdaj, ne, tukaj imamo tudi avtorico, ki je pravzaprav zelo vidno in zelo opazno ime na področju knjižne ilustracije, sploh slikanice, kratka, ki je tudi prejemnica nagrade Astrid Lindgren, je opazno, da pogosto obravnava teme, ki so problematične. Ne. Tukaj imamo, prva knjiga je Mama Meduza, ki kaže odnos med mamo in hčerjo in je mamo prikazana kot oseba, ki utesnjuje otroka. To moram reči, da se mi zdelo kar novo. Potem imamo knjigo V meni, ki v bistvu obravnava, ne, ampak to je namenjeno otroku, ampak večjem otroku na oči, ne, to obravnava. Temo recimo prisil ali pozdravljeno neke notranje stiske, ki jo potem seveda junak protagonist v zgodbi uspešno razreči, ali pa zadnji primer, ali zidi pet noh, se pravi v bistvu vprašanje, spet vprašanje smrti. Ne. Zdaj, avtorica se seveda teh tem loteva veliko nazrelo, predvsem pa za izredno močno simbolno govorico ali pa, da bi rekli, da uporablja pravzaprav dost tudi znakovnega jezika, da preseže ali pa prinese, da se seveda drži nekih realističnih pisov, ki bi pač modeliziral zgodb. No, potem se mi zdi še en primer izredno zanimiv. Jaz, pri nas obstaja pač prevod, na gledu, ki ga ni bilo. Jaz sem reči, da sem tudi videla slovaški prevod, ki me bi zdaj še najbolj v dušu. Gre za eno zanimivo slikanico, ki govori pravzaprav o nekih temeljih, pravzaprav filozofskih vprašanjih, ki se jih človek zastavlja, recimo, kdo sem, kaj sem, od kje prihajam in to naredi na izredno duhovit način. Jaz sem dala tudi samo naslovnico, pač mene knjiga, ki je potekla moja pozornost na navdušila, tako da je priporočam pa pogled in dobranje. Potem je še ena knjiga avtorice Beatrice Alemanja, tudi avtorica, ki je pravzaprav zdaj ena vodilnih avtoric na področju slikanice sodobne. Prevedla sem jih kot Brezdelni dan. Zaredno bogato ilustrirana slikanica pa sicer govori o odnosu med otrokom in njegovim prostim časom, med otrokom in naravo. Namreč gre je zgodba tako, da otrok pač se dolgočasi v eni počitniški hiši in v bistvu skozi se igra s svojim prenosnim telefonom. Potem gre ven in mu telefon pač pade v vodi in se lepo znajde v naravi brez telefona. Naprej panika in potem pa začne odkrivati naravo. Kot v bistvu se mi zdi tudi iz vidika osebine zanimiva, kaj danes govorim o nekem problemu, s katerim se otroci danes srečuje. Še en primer, danes tudi erotika je že prišla na strani otroške slikanice, seveda na en zelo subtilen in zelo z občutkom narejen način, če sem prevedla, zanopila se. Niso pač preko neke lirične risbe, dejansko govori v slikanici, avtor govori o čisto ljubezenskem odnosu med moškim in žensko. Še ta knjiga je pritegnila mojo pozornost, se ne sem pričal tega, ker pač sem sama tudi ljubitelj te glasbe, to vrstne glasbe, pa predvsem, ker se mi zdi zanimivo, je taka, tako v bistvu zahtevno sporočilo, ko ga ima ta pesem, pravzaprav prišel v obliko slikanice. Dobili smo jo tudi v prevodu.
spravo besedilo John Lennon, spremno besedilo Yoko Ono Lennon in potem prevedel je Dekleva. Jean Julien pa je naredil ilustracije. Ilustracije so izredno znakovne in se mi zdi pač moje mnenje, da zelo dobro sodelujejo z zelo izčičnim in jasnim sporočilom, ki ima besedilo. Zdaj, kljub raznolikim novim vsebinam, ki sem jih vsaj dela poskušala tukaj prikazati, pa sem opazila, že nekaj časa to opažam, da na tržišču skoraj ni slikanic, ki bi v pripoved vključile junake različnih narodnosti te barve kože. Predvsem na način, kjer je različnost v barvi kože, kjer ta različnost v barvi kože ni tema slikanice, spravo da ne obravnava rasizma, ampak da bi bili pač nerazno protagonisti različnih ras preprosto vključeni v zgodbe in dogodke. V tem tudi je že slišati pač v obliki raznih predavanj, pravzaprav kar krike o tem, da bi se ta razlika naredila, ker sem dejansko hodaš po tej masi in res raznoliki plejadi slikanic na knjižnih sejmih in vseh otrocev beli in rožnatih lic, kar je seveda nič narobe. Ne? Ampak očitno nisem edina, ki sem to opazila. Ne? Mogoče je to nek vprašanje, s katerim bi se ga v bodoče veljali ukvarjati. Prav tako pa se kaže potreba po tudi nekih okoljevarstvenih vsebinah, v smislu, da bi to pač potreba. Ker prihajajo, kot rečeno, tudi iz Akademije za likovno umetnost in oblikovanje, spravo iz smeri človeka, oblikovanje vizualnih komunikacij iz smeri ilustracija, sem vključila še dva primera, ki sta nastala pri našem predmetu, spravo pri ilustraciji, nastala sta na ravni podiplomskega študija. Tudi gre za en primer, ker je študent Maša Žunitek Prošič izvedla slikanico, ki deluje interaktivno, sicer je narejena v klasični tehniki svinčnega, če se je položena ta mreža, ilustracije spode so seveda primerno pripravljene, ne, zrestrirane, da ko ti, zvrčijo pač na filmčke tukaj, da ko ti premikaš levo in desno, a ne, ta rasta začne hiti volk, a ne, zašiba dol. To je bilo neka stara tehnika, stara tehnologija, ki je poznala sigurno že več kot 100 let in je uporabljena pač na ta način. Da moram tudi pohvaliti študentko, da je upozorila Rafija Tab Grafik in jo vključila v svojo predstavitev. Potem pa še ena slikanica, ta pa je nastala, to gre za majhen format, ki je nastala letos, ona pa duh vsega tega praznovanja ali pa obeležja Cankarjevega leta, spravo ob stoletnici Cankarjeve smrti, so se študenti sami izbirali Cankarjeva besedila, tukaj je bilo konkretno izbrano besedilo Gospod Stotnik iz Podob in san, ker se mi zdi konkretno pri tej slikanici zanimivo je, da je študentka določen del besedila izuzela in ga nadomestila z ilustracijami in uspela vsem povezati spravo ta, ki so jo posegla tudi seveda v besedilo, ustvarila pač novo formo in povezala zelo dobro, da v bistvu jo je zelo zanimal način pripovedi v besedilu in način pripovedi v ilustraciji. Pač, uspel povedi. Aha, zdaj, krela sem. Nekaj za zaključek. Bi rekla, da je, kot jaz vidim, slikanica danes prepoznala kot umetniška zvrst ustvarjalnosti. To kaže tudi to, da narašajo zbirateljstvo tako starih originalnih napisov slikanic, kot zbirateljstvo originalov ilustracij. Takrat sem imela priliko biti v Bratislavi, kjer se je oblikovala galerija, sicer mehna, toto je galerija, ki se prav posveča, oziroma so posvetili svoje delovanje temu, da ohranijo sicer tradicijo slovaške ilustracije, ampak jim to zelo dobro uspeva. Predvsem sem vesela, da so videli to kot pomembno. Zdaj, v svetu oblikovala se seveda tudi stroka, ki smo danes pričali, ne, ki teoretično podpira in vrednoti njene pojavne oblike, oblike slikanice. V svetu nastajajo muzeji, ki hranijo kakovostno zapuščino natisnjenih slikanic in originalnih ilustracij, kot je recimo Anglia House of Illustration.
kar bi nujno potrebovali tudi v Sloveniji. To bi se zelo želeli in dejansko se bi to bilo. Zdaj, v svoji nalogni ali digitalni obliki je slikanica pomembna oblika sporočanja, kjer se otrok sreča tako z besedo kot ikono umetnostjo in spoznava različne oblike sobivanja, tudi prostor, kjer lahko razreši svoje notranje vprašanja. Zato bo slikanica podredna resno obravnave in priznanja tudi bodoče. In vsekakor osebno želim še dolgo življenjsko dobo slikanici. S to mislijo bi nekako zaključila svoj referat in se vam zahvaljujem za vašo pozornost. Zane Brica, naš naslednji gost pa je edini redno zaposleni likovni urednik v slovenski založbi, zato dobro pozna razne vidike in skrivnosti, ki so v ozadju nastajanja slikanic, od prve ideje pa do končne podobe. Hrvis, Brica. Hvala. Ta naslov mojega izvajanja je precej ambiciozen. Vse to, kar smo danes že slišali od kolegic in kolegov, a ne, na založbi, rekel, z vsemi temi stvarmi se mi praktično ukvarjamo vsak dan, a ne, premlevamo na levo in na desno. In na koncu je pa le tako, da pravzaprav nobena zares analiza ali pa nobena zares, kako ne rečem, objektivnost, a ne, pri izdajanju knjig za otroke, kot za odrasle seveda, ne pride v poštev. A ne. Jaz moram priznati, da sem subjektiven, a ne, in da se nimam zares za strokovnjaka, ne glede na to, da že 40 let delam knjige za otroke. Z ilustracijo oziroma z delom v s tovrstnim delom, s katerim se ukvarjam jaz, je pač tako, da imaš opravka z inteligentnimi, nadarjenimi ljudmi, ki zelo natanko razumejo, v kaj se spuščajo, ko pridejo na polje ilustracije. Se pa dogaja ena stvar in sicer zlasti med mlajšimi avtorji in avtoricami ta, da seveda si na nek način izoblikujejo pravzaprav neko mnenje, kaj bi tele radi od mene, a ne? Oziroma kaj bi, kako bi jaz tole prodal, a ne? Pa kaj bi bilo pravzaprav tisto, kar bi jaz moral prodati, a ne? In seveda nič od tega nas v resnici ne zanima na založbi. Zakaj ne? A ne zaradi tega, ker bi bili ošabni ali pa kitalska, ampak ker preprosto vemo, da nekje se skriva nek čarovnik iz oza, ki je drugačen in ki ima svojo dušo, ki je pravzaprav tista ta prava duša. A ne? Zgodilo se mi je večkrat že, da je prišlo, recimo konkreten primer, je avtorica, imen ne bom odgovoril, da je prišla avtorica na mladinsko, ne, z takole sličico, takole veliko kot razglednica, ne, kjer je bila kompletna figurca neke princeske, in ki je bila izdelana na način Marije Lucije. Ampak natančno, tako natančno, da če si predstavljate, da je bil njen oko recimo pol kvadratnega milimetra, je bil noter tudi refleksek, a ne? A veste, tista svetlobca, ki se noter pojavi. Skratka, stvar je bila dodelana do konca in jaz sem tisto gledal in sem videl, da je to nekaj čudnega, da tukaj nekaj ni prav. A veste, jaz ne vem, kako to pojasniti, ampak preprosto tisto, kar me je gledalo iz tiste ilustracije dal, nekaj ni bilo prav. A ne? Pa sem pa rekel, ja, poslušajte, kako časa ste pa tole delali? Rekla, oj, oj, 3 tedne, pa ste se namatrali. Ja, orang sem se namatrala. Se rekel, no, lejte, nehajte se matrati in začnite pošiti. In to je bilo vse. In potem sem se zmenila, da se vidiva, slučajno sem imel pri roki neko besedilo in sem se zmenila, da bi mogoče probala še enkrat. S tem, da sem jo prosil, če lahko pride čez en teden, da naredi vse potrebne, rečemo, sprede oziroma tiste dvojne strani, po možnosti po 2-3 variante.
časa, ne? Rekel, to pa ni mogoče. Mislim, nič rekel, niti kakšen čopič ne bo, niti kakšen material, nič, nič ne vem o vas. Se rekel, sem deva to poskusiti, ne? To je bilo v petek, ni prišla v petek, ampak je prišla v četrtek in imela po 3-4 variante posameznega spreda in iz tistega je potem kasneje nastala ena zelo, zelo uspešna knjižica, oziroma slikanica. Tako to približno pri nas delamo. Ne gre za to, da bi mi vse vedeli, nič tazga ni. Jaz učim od vsazga vsake sebe, ki pride na mladinsko, ki prinese svoje stvari, ki ga prvič vidim in tako naprej, ali pa od ljudi, s katerimi že desetletja sodelujem, vedno znova se česa naučim. Mogoče zaradi tega še danes uživam in se mi zdi to najlepše delo na tem svetu. Zaradi tega, ker lahko berem krasna besedila, pa še kratka so, in zraven lahko pravzaprav si slikam slike in poslušam in gledam, kaj prinašajo drugi, ki slikajo slike. To, da sem jaz edini likovni urednik v Sloveniji, to nima veze, to je pač škoda, tako je, ne. Ampak vam moram reči, da na Mladinski obstaja ekipa, ki dela knjige za otroke. A ne samo z Ireno, ki je urednica, ampak tudi z šefom, ki je Ilc, ki je bil dolgo časa tudi ta urednik in tako naprej. In skratka še skup drugimi ljudmi delamo in preigravamo neke scenarije, kako bi, s čim bi, kdo bi najbolje pravzaprav lahko upodobil ali pa najbolje, mogoče najbolj učinkovito, a ne, določeno zgodbo. Tukaj pravzaprav pride do izraza ta subjektivnost. Ne? Eden reče, ta bi bil zelo dober, pa tako naprej. Ta ima drugačen slog glede na jezik in tako naprej. In tako naprej, a ne? Recimo, konkretni primer, Damjan Stepančič v knjigi Ivana Cankarja, Hlapec je ne njegova pravica, ne vem, če ste videli. Tam noter je nastopa material, ki je oglje. Pa ne zaradi tega, ker potem na konci tako se zgori. A ne? Ne zaradi tega, ampak zaradi tega, ker oglje ima svoj ton, ima svojo raskavost glasu, ki ga uporablja in besedila, ki ga uporablja Cankar. A ne? Za vse te stvari gre v bistvu pri tem delu za konstruiranje neke sinestezije. To pomeni nečesa, kar te udari, kar te prepriča, kar te ne udari tako, da si bolj ves modar, ampak seveda, da si fasciniran in da te to na nek način zaznamuje. A ne? Jaz pravim tako, da otrokom treba zelo, zelo zaupati. Otroci so brihtni, a ne? Jaz imam sam 3 otroke, ki so zdaj že vsi odrasli in zdaj imam vnučka, ki je zdaj 5 let. Povem, jaz samo gledam, kaj vse on vidi, kaj zna doživeti, kaj vse ve, da je že bilo, a ne? Rekel, cel kup stvari, rekel, to so ljudje, ki in mali ljudje, ki imajo samo manj izkušen kot mi. Drugače pa kreperajo stvari izjemno, a ne? In to je vodilo pravzaprav že, jaz sem zdaj 40 let na Mladinski knjigi, skoraj, in to je ves čas moje vodilo. Da popolnoma zaupam, da bojo to otroci razumeli. A ne? Da bojo razumeli tudi to, da če slikarka ali slikar naredi neko fantastično pokrajino, ker vsi mi odrasli rečemo, a ne, bi rekel, nas kar zalije, ne? Kakšen ljub pa reče, recimo v naši prodaji, to pa otroci ne bojo razumeli, to ni za otroke. Poslušajte, če mi rečemo tako, potem bojo otroci tudi. In najpogosteje je točno tako, a ne? Da če nas to fascinira, fascinira tudi otroke. In obratno, če nekdo dela recimo ilustracije za otroke in to je recimo eden od
od zelo pomembnih, da bom rekel, napotkov, nasvetov. Je tako, da del je tako, kot če bi ti kot otrok hotel, da je, da ti vidiš, da je to perfektno. A ne? In ponavadi je dejansko tako. Dobra ilustracija se dedi samo iz, seveda, talenta, znanja in vse to, ampak predvsem iz predanosti in globoke vere v to, da neka stvar mora biti perfektna. A ne? To je edina stvar. Vse drugo so kompromisi, iz tega je pol se sam mučimo in mi, in ilustrator, ilustratorka in tako naprej. Ne. Mi moramo priti in doseči to, da imamo neko klimo pri tem, ko knjiga nastaja, da smo vsi naviti do konca. A ne? Da smo vsi navdušeni. In jaz vam povem, po 40 letih še zdaj se z veseljem drugiram tako, da ko pride nova knjiga, jo odprem in se kar potegnem vas. Zato, ker to je nekaj novega. A ne? To je nekaj, knjiga je bistveno več, in to je recimo ena od stvari, ki jo vedno znova ponavljam. Knjiga je več kot samo ilustracija, ali pa samo besedilo, ali pa samo, ali pa celo fuzija teh dveh. A ne? Knjiga žari, knjiga ima neko svojo auro. To je trodimenzionalna skulptura z veliko, veliko, veliko plasti. In kada mi gremo in preštejemo vse te plasti, računamo še na kvadrat. Pa še ne vem, če bomo prišli skupaj. A ne? V tem je bogatstvo pravzaprav in možnost in pa dosežek pravzaprav odlične slikarnice za otroke. Jaz kaj reče slikarnice za otroke, potem mislim tudi na urne otroke, ki so že, a ne, 40 in več, in tako, kaj jaz 60, a ne. Ena od teh mojih misli, bi rekel, je bila tudi ta, da smo začeli izdajati pesnike, znamenite pesnike slovenske v ilustrirani obliki. A ne? Ne vem, verjetno ste videli že Tone Pavček, a ne, Angeli, mislim, niti spomnil se ne bom več, če me boste vprašali, kaj smo izdali pa 4 mesece, se sploh ne bom spomnil več, kaj je že bilo, pravzaprav. Vse to tako drvi, a ne. Ampak izhajal sem pravzaprav in moram reči, da se kar Irena bo potrdila, sem bil siten in sem toliko časa vrtal, da smo prešli na slikaniški format. Ok, pristal sem na pol centimetra manjšega, ampak da smo prešli na slikaniški format in da smo upodobili pesmi, ki so za odrasle, ne za otroke. A ne? In ko smo delali te pesmi za torej poezijo, a ne? In ko smo delali slike, oziroma, ko smo sestavljali, bi rekel, ta, mi rečemo temu harmoniko, a ne? Mi naredimo friz. To pomeni, da so dvojne strani, so takole, jih spravimo skupaj, da so kot nek trak. Zakaj? Zaradi tega, da lahko partituro beremo, likovno partituro, ne govorim zdaj besedi, da lahko beremo kot čisto samostojen dogodek. Tudi sicer je idealno, v slikanici recimo, a ne, da ko mi izločimo besedilo, da mi moramo z lahkoto prebrati, a ne, prebrati celo zgodbo skozi slike. Ne, skozi gibanje slik, skozi navezavo ilustracije na prejšnjo, na naslednjo in tako naprej, zaradi tega, da dobimo pravzaprav ta nek ritem oziroma neko pulsiranje notranje. Tudi, če ta trenutek zdaj pozabite v nobene škode. A ne? Zakaj? Zaradi tega, ker gre za sinestezijo. Gre za stvari, ki niso zapisane, niso narisane, ampak so nekje vmes lepdijo, a ne? Tudi sicer, ko se pogovarjam z mlajšimi kolegicami in kolegi, je tako, da najprej se zmenimo takole, da je mladirati. Narišemo udava, ki je pojedel slona. Ne vem, če poznate to, to je slikca iz Medvedja Puja. Male. Evo, to je to.
iz Malega princa, a ne, in je udal, ki je pojedel slona, seveda, in gre takole, ena linija gre tle, ena linija gre spodaj. In rečemo, ta spodna linija je besedilo. Magari ima besedilo tudi svoje, veliko svoje lovke in tako naprej, ampak zato za ta primer rabimo to drugače, da je to besedilo in tole gor, ta zgornja linija, je pa linija ilustracije, podobe. To pomeni, da podoba niti slučajno, ne da ni dobro, to je škodljivo, da sledi besedilo. Seveda mora biti v neki korelaciji, neki se mora dogajati, a ne, če je fantek gre na goro, malo bom risen goro, pa fantek, a ne. Ampak na nek način mora obrati nek svojo pot in ta pot je sestavljena, pa ni samo ena linija, ampak je v bistvu to kot neke vrste pletenica. A ne? Ena nit je občutenje fantka, so to barve njegove, a ne, in tako naprej. Ena je zgodba, ki ni direktno povezana, ampak je svoja, a ne? In skratka, cela pletenica je sestavljena iz vseh elementov, ki pravzaprav svetlo, temno, ne vem, veliko, mehno, iz vseh teh stvari je ta pletenica sestavljena tako, a ne? In se plete tako. In tukaj noter, kjer bi moral biti pa slan, pa mi pričakujemo pravzaprav magijo. Vse tisto, kar mi mislimo, da je fajn in tisto, kar nas res pripriča, a ne? Mi lahko še tako analiziramo kakovostne knjige, kakovostne zgodbe, slike in tako naprej. Lahko jih analiziramo do nezavesti in bolj, ko jih bomo analizirali, bolj jih bomo banalizirali. To je s te stvari bitno. A ne? Zato, ker karkoli bom naštel, pa to lahko mislim, zelo velik stvari, a ne? Vedno bojo ostale stvari, ki niso, ki se jih ne da povedati. Ki se jih ne da upodobiti in ki so last vsadskega od nas ali pa od otrok, ki gleda to knjigo. A ne? In mi pravzaprav vse čas računamo na to. Bolj kot odpiramo besedila, bolj kot odpiramo slike, ne? Bolj kot iščemo ta prostor pojedenega slona, več imamo možnosti, da bomo pravzaprav dogovorili več ljudi. Ali pa več ravni enega človeka, ali pa enega otroka. Skratka, gre za te zadeve. No. Jaz ne vem, kaj naj še rečem. Za me je res kvalitetna in dobra ilustracija tista, ki dela. Se drugo ste želi povedati. No. Pa tista, ki seka. Ne. Tista, ki jo pogledate, pa vas tako prepriča, da vas presune pravzaprav, in da jo vsaj še nekaj ur, če ne dni, še rajce življenje, nikoli ne pozabite. In to je to. In rekel, to je naš cilj in vse počnemo po zakonu v tej smeri. Hvala. Naša zadnja gostja, Irena Marko-Lukano, urednica otroškega leposlova in mladinske knjige, v preteklosti tudi urednica revije Ciceva. V svojem dolgoletnem delu pa je pospremila že v resolut sveta, ogledala že številne knjige za otroke in mladino. Tako da kar predajem besedo. No, jaz bom pa došla tako malo za spremembo v drugih parim številkam. Namreč gre za to, da sem razmišljala, kaj je tisto, kjere so tiste slikanice, ki so preživele svoj čas, ne, pa se zapisale na nek način medkanonizirane slikanice in bom ob tem mečkam pokomentirala, ne, da tudi da malo veste, kakšne so to te številke, ne, in kako je to mogoče, kjere so zdaj spadajo med njih. No, ampak mogoče se navežem na Pavleta, da seveda mi vsi, a ne, kad delamo s knjigami, ali pa če delate z otroki ali pa študenti, je to en velik privilegij. Skratka, vstopiš pri knjigah, a ne, v eno zakladnico čudežnih podob, res dobrih besedil in seveda jaz sem tle na mladinski knjigi pol manjka Pavle, ampak že kar tudi nekaj let, a ne, 20 let, se strašno zavedam, a ne, kakšen privilegij je to,
da lahko segamo v to zakladnico. In si samo želim, a ne, da bo iz tega časa, a ne, ker sem jaz v tej zakladnici tudi kaj preživela svoj čas. A ne. To je tako za začetek. A ne. In tukaj bi le omenila eno žensko, ki je na nek način ena taka duhovna mama vseh tistih, ki se ukvarjamo s knjigami za otroke in mladino, in sicer legendarno urednico Kristino Brenkovo, ki je pravzaprav takoj po drugi svetovni vojni bila ena izmed ustanoviteljic mladinske knjige in je bila tudi pravzaprav urednica, ona je bila sicer tudi pisateljica, prevajalka, če nje ne bi imela, ne bi imela recimo Pike Nogavičke tako zelo hitra, ne, malo kot tistem, ki je šla, pa še marsikakšne druge knjige, ne, ampak ustanovila je tudi cel kup knjižnih zbirk za otroke in za mladino. Jaz sem preštevala med seznamom, jaz sem se tukaj zelo naslanjala na našo knjižničarko, Meto Intihar, ki mi je tako zelo prijazno vse te številke skupaj spravila, ne, ker to je še kar tako garaško delo. In recimo slikaniških zbirk samo pri mladinski knjigi, ki je včasih bila ena redkih založb, pa ne, zdaj jih je pa več, kar je zelo dobro, je 20 slikaniških za slikanice. In jaz sem se pri tem le svoje predstavitvi naslanjala pravzaprav na mogoče najbolj reprezentativno zbirko slikanic in sicer velike slikanice, ki je lani praznovala 50 letnico svojega začetka. Ne? In v njej je šlo še pa še veliko knjig. Začel se je pa seveda takoj po pač drugi svetovni vojni in sicer leta 47 s pionirsko knjižnico, pa potem Cicibano v knjižnico in leta 53, ne, je pa nastala ta zbirka Čebelica, ki jo je že Milena danes omenila, ta je pa zdaj stara 65 let in lahko bi se naslonila, se pravi, tudi na zbirko Čebelica, ampak zbirka Čebelica je bila že v samega začetka tudi eno povabilo mladim avtorjem, začetnikom za prvence, se pravi, da med njimi, a ne, so kakšne take, ki niso preživele svojega časa. No, tako da pri tejle svoje predstavitve, a ne, sem se naslanjala predvsem na velike slikanice. In včasih je zanimivo poslušati podatke, a ne, koliko krat je kakšna knjiga izšla. In seveda človek bi rekel, seveda, tista bi si želel, tista, ki je izjemno dobra, se bo ponatiskovala največkrat. Ampak žal ni tako. Že dan smo imeli recimo Pastirico in dimnikar, ali pa recimo Pepelko je bilo pretegljivita, ali pa marsikakšna slikanica je izjemno kakovostna, ampak seveda iz različnih razlogov, a ne, nekako ne pride do ponatisov. Za vsak ponatis se moramo mi kar zelo boriti, a ne, uredniki, to so res vsako leto velike, velike, velike borbe. Je pa seveda nekaj teh, mi rečemo temu srebrnina ali pa zlatnina, ki pa pač je preživela svoj čas in bo ostala. No, in Martin Karpan, in sicer ne tale, tega smo lani ob jubileju izdali in je bil tudi nagrajen, a ne, ampak vendar letale niti ni šel pri mladinski knjigi, se takrat to sploh še ni bilo, a ne, leta 1917, ampak je pa, se pravi, Martina Krpana so slikali mnogi slikarji, a ne, tudi Suzi Bricelj, Šubic, Perko, še in še bi lahko naštel, ampak Martin Krpan, ki ga je imela na svojem slajdu Judita, se pravi, z ilustracijami Toneta Kralja, je pa pravzaprav slikanica, ki vsekakor nagovarja, a ne, tako otroke kot odrasle in seveda v svojem času predvsem malo večje otroke in mogoče na tem mestu nekaj povem. Tako kot je rekel Pavle, če gre za neko knjižno umetnino in če je to slikanica in če gre res, da gre za eno sozvočje, magari za sinestezijo ali pa tako kot je Dragica preumela za, nek, za neko interakcijo besedila in likovnosti, ali pa kot jo v tistem prispevku v pogledih na mladinsko književno zapisala Marijana Kube, da gre za nek likovno-tekstovni monolit. In če je to pač res kakovosten, je to umetnina ne samo za mečkane, ampak enako za te velike. In to, kar je na začetku Judita govorila, kaj nam sploh umetnost daje? Pravzaprav v stiku z umetnostjo, katerokoli, ne samo knjižnjo, vstopamo pravzaprav v to, da gledamo, razmišljamo o sebi, v kakšnem svetu živimo, kaj nam ta umetniška, to umetniško delo daje in da se lahko ob tem sprašujemo, kje smo mi, odkot prihajamo, kam gremo, kako preživeti. In mogoče pri slikanicah še tako. Ene so res take z besedilom in s podobo, da pravzaprav več plasno nagovarjajo, tiste z večjo umetniško močjo, več plasno nagovarjajo po eni strani odraslega, po drugi strani otroka. Potem je pa še ena pomembna stvar, to, kar je rekel prej Pavle, da najprej si ti tisti kot odrasli, da te to prevzame
In najprej, ko dobiš, preden se sploh odločiš, ne, a boš šlo z enim besedilom, recimo v slikanico, mora najprej tebe nagovoriti. Ne glede na vse drugo. Potem pa seveda daš brata, ne, jaz Pavletu, pa potem včasih še kdo, pa skratka se zelo veliko pogovarjamo, kaj bi začela. Ne. Včasih, a ne, seveda pri avtorskih slikanicah je drugače. Ampak mi imamo avtorjev, avtorskih slikanic zelo malo. Nekaj jih je bilo že, a ne, takih z besedili in takih brez besedila. Ne. Igor je imel na svoji projekciji, recimo Maruška Potepuška od Amaljetija, Marjana Mančka. Marjan Manček je bil včasih, a ne, pravzaprav en tistih avtorjev, ki je imel največ avtorskih slikanic. In seveda fenomen, o katerem je govorila tudi Dragica in, sta govorili Dragica in Janja, je pa Lila Prapa, ne. To je zdaj mogoče, ona je pač prav... In tega avtorskih slikanic, tukaj bom pol na koncu povedala, tukaj moramo še kar spodbujati, ne. Pa tudi Suzi lahko doda, ne, da pravzaprav vedno, no, kaj pa, kaj pa. No, in Martin Krpan, zdaj bom tako sam par številk naštela, čisto, da malo vidite, kje smo. Je bilo 18 polna tisov, se pravi Martin Krpan s podobami, slikami Toneta Kralja. 18 polna tisov, pa da imate predstavo, kakšne so to številke za naš trg, ne, je to 222.676 izvodov. In to tudi, a ne, tukaj noter je Meta štela tudi recimo miniaturko, ki je šla in se pravi, vse s podobami Toneta Kralja. In to je izjemno najvišja možna številka v Sloveniji. A ne. Je pa še nekaj. Če pomislimo, da so slikanice recimo 30 let nazaj izhajale v nakladi, to bo zdaj čuden slišal se, kaj jaz to po številka govorim, ampak te številke nam nekaj povejo. Takrat so bile naklade slikanic od 6000 do 8000 izvodov. Zdaj so naklade slikanic od 800, lahko je tudi manj, ampak tam od 800, pa morda do takih zelo popularnih recimo 3000. A ne recimo, kaj se je tuja slikanica od Julije Donaldson pa Axela Schefflerja, ki je recimo zelo popularna, to tiskamo recimo 2500 do 3000. In seveda, če želimo, da neko delo pride med čim več bralcev, seveda, če je že ta prostor tako omejen, potem je zelo manj možnosti, a ne zdaj imajo slikanice, ki v današnjem času nastanejo, mnogo manj možnosti, da bodo čez toliko in toliko leta ne, v takih nakladah, ker so te naklade toliko nižje. Se pravi, na polna tise vplivajo razno razne stvari. A ne? Eno je tudi to. A ne? In še nekaj je pomembno. Veliko ste govorila, ne same, tako, v bistvu bi se lahko srečemo, oh, vrata so na široko odprta kakovostni slikanici. Po drugi strani je pa realnost taka, res je, da vedno več knjig izhaja za otroke, mnogo med njimi je slabih. In kar je še zelo res, je to, da prodaja slikanic žal zelo upada. Da praktično je zdaj težko narediti slikanico, a ne, brez subvencij. Ker so pač stroški, če ti pomisliš na 1000 izvodov, tako zelo visoki in je seveda dosti že narediti izvirno slikanico, kot pa narediti prevedeno v finančnem smislu. A ne. In tudi drugače, ne, ker gre za eno slovensko, se pač dosti bolj ukvarjaš. Aha, mogoče še to. Zbrala sem seveda samo take slikanice, ki so samo leposlovne, nisem nač posegala na poučne, poljudnoznanstvene slikanice, no in grejo kar takole po vrsti. V bistvu tako, kot so, zdaj ne bom vsaki to govorila. In Maček Muri recimo je, a ne, že tako na drugem mestu, je 24 ponatisal 170 tisoč izvodov, 170, 697, bom malo zaokrežvala, a ne. Potem je pa zanimivo, ne, po številu ponatisov je Muca Copatarica na tretjem mestu, ampak je pa zdaj v temle obdobju, verjetno zaradi lanskega leta, ko smo razvijali to blagovno znamko Muce Copatarice, prehitela Mačka Murija, a ne, in je zdaj 173 tisoč 290 izvodov. No, potem je kdo je napravil Vitku Srajčico, prvič je šla leta 1902, a je mogoče vam še to povem, je zanimivo, ne, kdo je napravil Vitku Srajčico, je prvič je šla leta 1955, ne, Maček Muri pa je bil leta 75 prvič, se pravi 40 leta, ne. No, in kdo je napravil Vitku, je 15 polna tisov in je šlo v 98.500 izvodov. Potem Mojca Pokraculja je recimo ena najbolj priljubljenih ljudskih pripovedi, jo najbolj poznajo recimo po šolah in vrtcih. Zdaj, in tukaj je mogoče ravno tisto, da včasih težko meriš, ne, kaj je tisto, ali je besedilo, ali je ilustracija in nekatere knjige preživijo svoj čas, pravzaprav ravno zaradi tega so zvočja in recimo ravno pri Mojci Pokraculji so verjetno veliko, veliko, veliko prispevale ilustracija Marjana Mančka. In še nekaj zanimivo. Če bi se mi pogovarjali, kjer je slikanice
ne, se jih spomnimo iz otroštva, pravzaprav so gotovo med njimi tudi take, ki bom danes naštevala. Pa še ena reč je, se mi zdi zelo pomembna, da nikdar v nobenem drugem obdobju življenja, razen v otroštvu, imajo knjige res neizmerno moč. Namreč tisto, kar otroka ne dobi v roke in seveda je tukaj odvisen od odraslega posrednika, on je tisti, ki mora, razen če gre otrok pač v šoli, a ne, v vrtcu je tudi odrasli posrednik ali pa v knjižnici lahko sam izbere. Ampak gre za eno, ne, otroci imajo radi knjige, radi poslušajo bodi si pravljice, bodi si poezijo, tukaj pravzaprav karkoli bi mu posredovali, namreč tudi zato, ker mu to ponavadi posreduje njemu ljubljena oseba. In pri branju, opazovanju, se pravi branju in opazovanju teh podob, se stkejo ene podob, pomembne vezi, ki nam ostanejo za vse življenje. In ga ni človeka med nami, ki nima v svoji glavi, a ne mogoče ene pet knjig, ki so mu iz otroštva zvezle pod kožo. In to bistveno vpliva na ves naš odnos do sveta. No, potem je pa Miškolin. Miškolin je bilo 11 ponatisov, a ne, in v 73.841 izvodi. No, potem, tole, in zdaj smo, zdaj pri šestih vam bom govorila, a ne, koliko je tega bilo, tako da mečkaj imate predstave. Juri Muri, to, kar je govorila Dragica in kar sta govorili Janja, a ne, seveda so zelo zanimive tiste slikanice, ki so šle v različnih upodobitvah. Juri Muri bo letos praznoval 60 let od prvega natisa, in recimo generacija, ki je malo starejša, jaz sem še glih fino ujela, a ne, ta red, smo odraščali z slikanico Melite Vok. A ne? Malo mlajše generacije, se pravi moj otroc, Pavletovi otroc, a ne? In te so odraščali, se pravi, z ilustracijami Marjance Jemec Božič. In zdajšnje generacije, a ne, odraščajo z ilustracijami Damjana Stepančiča. In vedno je pri slikanicah tako. En del prineseš ti kot mogoče starš ali pa kot odrasli, tisto, kar je bilo tebe, kar je tebe zaznamovalo. Temu se ne moreš upreti, to je ta oseben odnos do knjige. In letos ne, smo se odločili, bomo skupaj založbo Miša, ne, ki ima pač seveda pravice ne, za Toneta Pavčka, bo natisnili tole slikanico, ki jo zelo, zelo čakajo. In še nekaj je. Zanimivo je to, Damjan, to, kar ste vidve govorile, a ne, ne bom zdaj kaj dopolnjevala, zelo sodobno, izjemno dobre, kakovostne ilustracije so. Ampak kaj se zgodi, a ne, da cel kup stvari vpliva na to, kjera knjiga gre med res širok krog bralcev. A ne, in pri tele, a ne, pri ilustracijah kot Marjance Jemec Božič, a ne, je tako, da če gledaš, jaz sem šla pol gledati, kolikrat je bila ponatisnjena samo enkrat, a ne, od Damjana Stepančiča do zdaj, in zdaj sem pozabila, koliko je bilo to naklade. Ampak na to, koliko, med koliko otrok in bralcev gre posamezna slikanica, vplivajo, ne bi si želeli, da bi vplivale nagrade. Žal, nagrade zelo malo vplivajo. Gre za dostopnost, gre tudi, a ne to, kar sem prej omenila, žal knjižnice šolske nimajo sredstv, da bi kupovale nove knjige. In se zgodi tako, kot je rekel Igor, da kupijo potem mogoče nek kič, eno zandrek, slikanico, ki bolj, da jo sploh ne bi imeli, bolj, da imajo samo tri, pa tiste dobre, tukaj pa da jih imajo 10, ampak se to dogaja. No, potem slovenske ljudske pravljice, mislim, da tlele ni nobenega med nami, ki ne bi tega, te slikanice poznal. To so te, a ne, kaj notor v povodnem možu, Zlata ptica, Pastirček, z ilustracijami Ančke Gošni Bodec. No, to je Kristina Brenkova veliko krat počela, da je, so to najprej šle v posamezne, kot posamezne slikanice, potem je dala pa teh 7 pravljic skupaj in med njimi notar je tudi 3 botre lisičice, a ne, Suzi, ti si jo imela gor na tele. No, in to je bilo pa, pri tele je bilo 11 ponatisov in sicer 45.000 izvodov. Recimo za Jurija Murija, da povem, ta od Marjance Jemec Božič je bil v 95.000 izvodih. Se pravi, več kot prej, ki sem omenila, a ne, kjer je bila na prejšnjem slajdu, ta zadnja, Miškolin. Ne? To je recimo toliko en velik doseg je imela. No, potem smo pri Moj dežnik je lahko balon tudi, mislim, da si ga, nekdo imel, ti si ga imel, Igor, Klobučarijo, a ne, Elo Peroci in Marlenko Stupica. In tukaj je bilo 9 ponatisov in je tudi 98.486 izvodov. Prvič je šla recimo pred 55 leti, a ne,
Recimo slovenske pravljice so pa prvič šle leta 76, ampak tako kot sem rekla, a ne, so že poznali posamezne pravljice, že po, če pomislimo samo na, na pravljico o pohodnem možu, a ne, takoj vemo, da pravzaprav smo jo vsi brali kot ničkani. No, potem smo pri Pedem Pedu, tudi mislim, da si ga imel ti, a ne, tako da se to nekako, ne, se skupaj najdemo pri teh stvarih. To je bilo pa 9 ponatisov, a ne, in sicer 93 tisoč izvodov, se pravi, je bilo tudi, a ne, začetna leta so bila zelo veliki, a ne, velike naklade. In Peden Pet je pravzaprav tudi, a ne, sem pa upoštevala tudi ta dva izvoda v zbirki Domače branje. In seveda je to tudi tako, a ne, če ti knjige nimaš na voljo, a ne, potem se tudi ne prodaja. Pač tako to je. A ne, če jo ni, tako kot sem prej omenila recimo pred Veljko, s podobami, a ne, slikami Alenke Sotler, potem je pač to nižja prodaja. No, potem je Abeceda na polju od Župančiča, priredil je pa te verze likografa Navar. No, ta se je tudi kar velikokrat, a ne, ponatiskovala in sicer 7 ponatisov in smo prišli do 50 tisoč izvodov. No, zdaj pa ne bom šla več tako čisto na tanko, pa bom samo preletela, ker sem šla kar po vrsti. Meto mi je to tako pripravila, da dejansko gre po vrsti, a ne, kjer je, kjer, pri katerih slikanicah je bilo največ ponatisov. Ne. In zdaj, zanimivo je to, a ne, da kar velik slikanic med temi, ki se zelo veliko krat ponatiskujejo, so slikanice z ilustracijami Jelke Reichmann. A ne, zdaj, seveda, če bi se pogovarjala, ne, že Judita je na začetku omenila, a ne, ona spada med eno izmed 4 pravličar, ampak na nek način Moj dežnik je lahko balon se recimo strašno, a ne, dobro prodaja. Ampak po drugi strani, ne vem, če pomislimo na Zvezdne tolarje, a ne, ali pa če pomislimo na Rdečo kapico, na Trnuljčico, skratka, vendarle, a ne, ni bilo toliko teh ponatisov in zato niso tako zelo žive, a ne, kot če rečeš recimo mladim ljudem, a poznate Pedem Peda, morda ne vedo, kdo je to narisal, celo ne vedo, kdo je to napisal, ampak zagledajo pa podobo, pa spomnijo se kakšne pesmi. No, potem so Medvedki sladkosnetki, recimo, no, Šivilje in škarice so se ponatisnili 8-krat, Medvedki sladkosnetki 7-krat, Tri botre lisičice 7-krat, Peter Klepec 5-krat, to je recimo ta druga najbolj priljubljena ljudska pripoved, a ne, sicer jo priredil, zapisal, a ne, kot avtorsko Paul France Bev, ampak vendar je nastala po slovenski ljudski pravljici z ilustracijami Marjana Mančka. In zanimivo, Zelišča male čarovnice je pa mogoče pri tem primeru pa lahko omenjam, to je slikanica, ki je leta 95 išla najprej pri Državni založbi Slovenije in tukaj se pa kaže tudi, kako pravzaprav založba sama skrbi za to, da nekatere knjige vendarle pridejo ponatisati. To je to, kar sem, jaz rekla, se mi zelo borimo za to, a ne? Ampak pri tej smo pravzaprav veliko delali na tem, da bi se ja še parkrat ponatisala in zato tudi malo več teh izvodov in se na nek način zapisala, a ne, v generacijo današnjih otrok. No in potem smo pri Zvezdici za spanki, tukaj je ilustracija Gorazda Vahna, ta slikanica je šla pri založbi Sanje, predtem pa je leta 92 šla pri nas in tukaj sem dala pa spet primer, kaj se zgodi, pa ne zato, da bi bilo založbo Sanje kaj narobe, ampak enostavno smo mi večja založba, od leta 92 pa do leta 97 so bili 4 ponatisi. Od leta 97 pa do danes pa v bistvu samo 2 ponatisa. A ne, tako je pač to, kako se te stvari okrog vrtijo. No? In gremo še na eno. Aha, zdaj sem se pa tako odlošila. Izpostavila sem 3 avtorce, ki so na nek način, a ne, recimo Svetlana Makarovič je pač Vinko Möderndorfer bi rekel naše narodno bogatstvo, ampak pač ona je fenomen. Njene pravljice pravzaprav so večne, v zelo različnih z zelo različnimi ilustracijami, a ne od tega, da je velikokrat sama ilustrirala pri različnih založbah, a ne. Mogoče je bilo še najbolj sistematično, ko sta delala Andrej in Pavle skupaj z Gorazdom Vahnom v 90-ih letih v zbirki Svetlanočki, ki jo je ilustriral, a ne, na začetku zgolj samo Gorazd Vahen, ampak vidve sta imela, ja, Pekarno Mišmaš, a ne, vse 3, a ne, se pravi... Ja, njeno sva spusti, no. No, nič hudega. To se že mora za to že. Nič hudega, ampak tudi sama jo ilustrirala, ampak... Ja, to no, ampak recimo, na nek način, zdaj, Pavle bi lahko veliko o likovnosti govoril, recimo od Gorazda Vahna pa od Kostje Gatnika, a ne, pa vendar
na nek način se ta, se pravi z ilustracijami Gorazda Vapna, bolje podaja kot ona. Ne? Tako da, mislim, ne na nek način, to gotovo drži. No, in pri Sapramiški je tako, ne, da je seveda to primer slikanice in prisvetljanje zelo veliko krat tako, da so bile bodi si najprej napisane celo kot radijska igra, v lutkovnem gledališču, so bile na kasetah, potem kasneje na CD-ju in več kot teh pojavnosti, več je možnosti, da se bo slikanica pač obdržala v več oblikah, ko jo pač dobimo. In pri Sapramiški bi težko rekla, ne, tudi 30 let je bilo lani, dve leti nazaj, lutkovne predstave v lutkovnem gledališču v Ljubljane, ki je zelo popularna, ne? In kaj je zdaj tisto, kar je vplivalo? Tako kot pri Mačkom Muriju. Pri Mačkom Muriju je tudi CD oziroma kaseta z glasbo Jarka Novaka in Nice Falka, ne, naredila svoje. Ne? No, potem smo pri Sobici Oki, pod Medvedovim dežnikom, Škrat Kuzma dobi nagrado, pa Čuk na palici. Ne? In recimo, zanimivo je to, ne? Čuk na palici je šel pri nas v Svetlanočki, potem pa pri založbi Arsen. In odkar je sicer še na voljo, ampak spet gre za to, da na nek način zdajle te generacije Čuka na palici ne poznajo toliko kot morda 10 let nazaj. Mislim, to so take čisto zanimivi podatki. No, potem je pa in Svetlana Makarovič je gotovo avtorca, ki povleče bralce vseh starosti. A ne? In je pač spada pravzaprav z vsako, zdaj med takimi, ki pričakujem, da bojo postale večne, je recimo Medena pravljica, ki je ilustrirala Suzi Bricelj, je Korenčkov palček, ki je ilustrirala Maja Kastelic, bom še pol povedala. No, Anja Štefan je pa zaradi tega, ker zelo veliko nastopa po šolah in vrtcih, a ne? Tudi zelo prisotna in je zanimivo to, da, recimo pri Svetlani, prej sem bila recimo Sapramiška 12-krat bila ponatisnena, Pekarna Mišmaš 9-krat, a ne, vse skupaj, Sovica Oka 7-krat, pod Medvedovim držitko 5-krat, škratko smo dobili nagrado 4-krat, pa recimo Čuk na palici, odkar je pri Arsemu samo 2-krat, prej pri nas pa tudi 2-krat, ampak je šla hitro na Arsem. No, pri Anji je pa zanimivo, da slikanica Stol Gang, a nekaj jo je soustvarila skupaj z Jelko Reichmann in potem kasneje nastala šestovgan. Recimo, to je v danje najbolj popularna slikanica, najbolj priljubljena, je bilo 9 ponatisov. Je pa seveda se to 22 tisoč izvodov. Pa glede na to, da je prvič išla leta 2006, ne, se obeta očitno še dolgo življenje, tle le moramo omeniti nekaj. Če je slikanica izbrana recimo za bralno značko, za recimo projekt Mola Ljubljana bere, skratka tam, kjer gre za večje naklade, to spet ne, nekaj povleče za sabo. Potem je pa zanimivo, da tudi tele slikanice, ki niso take, ker gre za več kratkih zgodb, z Marjanco in z Božič, so pravzaprav tudi vse nekako ponatiskujejo. Mislim, da tudi zaradi tega, ne, kar je Anja tako zelo prisotna. Potem je pa fenomen Lila Prap, ki ste jo vidve omenjali. Pri Lili Prap je pa zanimivo to, da v slovenskem prostoru ni tako zelo prisotna, tako v takem velikem številu, kot je prisotna v tujini. Njo so prevedeli v 36 jezikov in je pravzaprav najbolje, govorim o literaturi za otroke, če ne, najbolj prevajen avtor Ewald Klisar, ne, ampak se pravi za otroke, je pa to Lila Prap. Pravzaprav je skoraj da ni države, kjer njene slikanice ne bi bile. Zelo veliko so dosegle tudi tele zakaja, ne, in sicer animirane risanke na Japonskem. Je pa še nekaj, mogoče sam da še za nazaj, v časih, ko sem prej tiste ta prve slikanice omenjala, recimo Odančke gošnji godec, pa vseeno, COVID, zajec, se je zelo veliko prevajalo v jezike recimo naše bivše države, ne? Tako da tiste slikanice, recimo Muca Copatrica je tudi prevedena, mislim, da je ne 12 jezikov, ne? Zdaj tako iz glave pač povem. No in pri Lili Prap je zanimivo to, da recimo živalske uspavanke so bile, a ne, 4-krat ponatisnene, mislim, 4-krat izdane, dinozauri 3-krat, tisočina ena pravljica 3-krat, zakaj 3-krat, vse druge pa samo po 1-krat, a ne. No, potem pa seveda zdaj pri teh še ne vemo, ne, recimo pri Kraci ali pa pri Radištajem, ne, ker so išle šele 2 leti nazaj, ne.
No, zdaj delamo zmaje, predvidevamo, da zmaj bo podobno kot z dinozauri. Ne? In njene slikanice so take, da so na nek način tudi poučne v tistem delu, kar sta že vidve govorile, da se nekaj razloži, ne? Zakaj so zeblje take in tako. No, potem je pa v bistvu tukaj le, na nek način še nekaj slikanic, ki so tudi kar precej uspešne. A ne? V bistvu... Anica Črnajeva Hikoniča, ki je Karajhman, Piko dinozaver, ki je vidve sta imele tudi, ne? Kekac in Bedane, Cepece Petavček, Mali Medo, Kosovska sodba v Višnji gori, no. Arne na potepu, Marjeta Novak, je Karajhman, Zmaj Direndaj, je Karajhman, Kaja Tankovič, Pastir, Matija Valjevec, pa Marlenka Stupica. In to je recimo pa primer slikanice, ki je pa zaradi naše želje, a ne, išla recimo trikrat, smo jo enkrat umestili v zbirko zakladi otroštva, pa potem še enkrat, a ne, v bistvu se, in podobno pri 12 slonih, pa lokomotiva, lokomotiva, 12 slonov, Leopold Suhodolčan, pa Jelka Rajhman, lokomotiva, lokomotiva, Marija Lucija Stupica in Niko, Grafenauer in Zlata Ladja, Kovič in Jelka Rajhman. In tukaj lahko omenim to, da seveda avtorske slikance sem že omenila, ne, med, se pravi, take z besedilom in take brez. Kar tiste slikanice, ki so priživele svoj čas, je kar nekaj takih, kjer je šlo za neke ustvarjalne tandeme. A ne, kot recimo Kovič, Jelka Rajhman, lahko bi omenili tudi Daneta Zajca Bizovičarja, a ne, ampak jo zdaj le trenutno ni več, a ne, mislim, ni tok na voljo, ampak to so neki tandemi, recimo mlajši tandemi so Zvonko Čoh pa Simotijenci, Benci pa Roza, a ne tudi prslikanica, se pravi, da ta del, ko gre za ustvarjalni tandem, je pravzaprav tudi pri nas se kaže, a ne kot zelo dobro. No, potem je tukaj še nekaj takih slikanic, ki jih ne bom niti vseh naštevala, ampak da vidite, aha, tukaj sem pa dala pravzaprav, mogoče, jaz bi sam še posebej omenila, Biba Buba Baja, je tudi večna klasika, ki sicer gre za spet tudi poučno slikanico, kako lahko z otrokom se gibamo, ga masiramo, se igramo z njim, ampak Biba Buba Baja je recimo klasika, tako kot so recimo med knjigami za otroke Mehurčki, Pojte, pojte drobne ptice, Enci, Benci, tako da to sem rekla, si vam bom še posebej, a ne omenila. In tlele so v glavnem slikanice, ki pa jaz verjamem, da bodo preživele svoj čas. So še premlade, da bi imele že ne vem, koliko bo napisal, ampak recimo Zdravljica, Damjan Stepančič pa Preširen, trikrat, ne? Deček in hiša, dvakrat, ne? Slikanica brez besed. Urška od Roze in Zvonka Čoha je tudi tukaj. Roza je podobno kot Anja, zelo prisoten v šolah in vrtcih in se seveda tudi pri njegovih knjigah to pozna, da potem so bolj priljubljene. Mali rimski cerkus, pesmi iz Rimogojnice, ena še čist sveža drobtina iz Mišje doline, ki je pa nastala, zdaj ni prostora, da bi midva govorila s Pavletom, kdaj kakšne nastanejo na podlagi slik, pa se potem na slike piše, a ne, zdaj zadnje čase je kar nekaj takih slikanic in ta je nastajala, se pravi, sta dobesedno od začetka sodelovali, Alenka je slikala, Anja je pisala, včasih je bilo obratno in je nastala zelo, zelo dobra slikanica. Potem po noči nikoli ne veš, a ne, to pa so, tele imamo Cvetko Sokolov, Igor, ki si prej omenil, da nimamo realističnih zgodb, ne, nekaj jih je. Ja, zelo malo, veliko manj kot kakšnih, a ne, fantazijskih. Molitvice stopnic, a ne, Peter Svetina in Ana Zavadlav, Miški, ki je zbirala Pogum, Nina Mal Hrovat in Ana Zavadlav. Potem pa še ena pomembna avtorica avtorskih slikanic je pa Jelka Godečmit, Vrtec pri veseli kravi in Gremo v vrtec. Tukaj se pa pozna, da so te zgodbe najprej te zgodbe stripi na pol, ali pa zgodbe v slikah, bi lahko rekli, šle skozi revijo Cicido, ki pa tudi seveda povleče zelo velik bralcev za sabo. In Peter Svetina in Mojca Usojnik, Mrožek, Mrožek. Tako da, jaz, a ne, ravno tako, a ne, kot je že marsikdo pred mano danes rekel, jaz verjamem, a ne, da, kot Kristina Vrenkova je enkrat zapisala, ne, da vsemu nakljub, a ne, bo knjiga ostala in slikanica je gotovo tisto, tiste vrste knjiga, a ne, ki je pravzaprav ena prvih knjig, ki je so v stiku z otroki in hkrati, ki ostane za večno z nami. In če ne bi bilo tega, da bi nagovorila tudi nas odrasle, potem bi imela čisto drugačno življenje. Ne? Tako da to je kar
zelo odvisno od tega, kaj je tisto, kjer se mi lahko ustavimo. Mogoče samo še to, ja? Da nas pravzaprav zadnje čase izjemno veseli to, ne, da nas prepoznavajo po svetu. Ja. Ravno danes sem, je priskakljala kolegica, vsa vesela, ker je prodala v Indijo 4 naslove, ali, drugač, Južna Koreja, vem, Avstralija, Nemčija in tako naprej, so naši trgi, ali, ki vas čas delujejo in vedno več je teh trgov, ki se odira in vedno več tujih zadržnikov tudi prepoznava pravzaprav izjemno kakovost slovenske slikanice, se mi zdi to, da se splača povedati. No in ta v sobotni prilogi direktora Frankfurtskega sejma, glede na to, da bo Slovenija, ne, cela, vse založbe, ne, posredna gostja v Bologni leta 2021 in 2022, ne, v Frankfurtu, ne, ki se nam kar upreta veliko dela, vseh nas, ki smo, ki se obvaljamo s tem, ne, kaj tisto, kar bomo poslali svetu.